Težko nekdo, ki mu ni umrl starš, sočustvuje z mano, ker res si ne moreš predstavljati tega. In tudi to je okej, če poveš. Tjaša Hrovac Teklasa. Če bi bil danes poslednji tvoj dan, a bi bil poln uresničenih sanj. Ker si pisala komad za mami, s kakšnimi občutki si se soočala? Takrat sem jaz ne hotla to kot opomnik, da dej se zavedi, niti dano. Ta pesem jo je takrat ful ganila in tudi vse nas. In ko je pa umrla, sem pa v tistem tednu, ko je umrla, sem pol v bistvu ta tekst spremenila. Mene pa tudi zanima zdaj, kje je fokus, a ne, rekla si, da jih... Turneja, a ne? Piševa in pojeva o življenju. Na koncertih sva tako, kot sva tudi tako, pač dva haudreta, ne vem, kako ne reči. Se mava rada in to ljudje začutijo in se mi zdi, da je po en stran kot neka inspiracija, jaz bi tudi to, ali pa pač to se da. Da si to, kar si in pač pustiš, da se organsko ljudje okoli tebe naberajo, ki jim je to všeč, pa pa deluje, ker te vesolje podpira. Ja, ti se lahko pripravaš na kariero, ti se lahko pripravaš na podjetništvo, ker veš, kaj te čaka. Ker pa ti postaneš starš, pa ne veš, kaj te čaka. Tle je bilo... Vsi, ki ta projekt že podpirate na kakršen koli način, hvala vam lepa. Od zdaj naprej lahko vsi podpirate projekt tudi finančno. To naredite na linku v opisu in se pridružite našemu YouTube supporter programu. Drugač pa lahko sam subscribate, kakšen lep komentar napišete, kakšno lepo sporočilo pošljete, pa uživate v epizodi. A drugač, si že bila na kakšnem podcastu? Ja, na ene parih. Na podcastu sem bila lih prejšen teden, pa... Ampak tako, na teh prav, a veš kaj mislim... Ne teh medijskih podcastih, a veš, kaj imajo pol razne te slovenske novice, pa te, tako, te podcaste, ampak to jaz ne štejem čist. Pismo, ja, to sem videl, se je kar začelo. To se je zdaj, kaj. Vsak medij ima zdaj svoj neke vrste podcast, ampak prav na takem tako, ki pa nisi v povezavi z nobenim medijem, pa po moje, da rešene. Ja, a res? Pa vem, po moje, da ne. Hodo. Ja. To me všeč. Yes, upam. Upam, da bo men tudi. Ja, tvoj sokrajan je kriv. Matej Pavlič, ne? Matej Pavlič je kriv, da ste klele. Ja, on je pa moje gore list, ali kaj bi rekla. Mi da so skozi na Instagramu na vezi, jo je spremljam, kako on peče na žaru, pa avtopere, meni je to zelo satisfying. Pa vsak daj malo pohecava. Ampak ja, ne vem pa, kaj misli, da je toliko zanimivga. Ej, ne, on je bil tako, le njo moraš povabiti. In jaz sem bil tako, okej, okay, aloh, jaz zberam goste, ali ne, rekel, ne, to jaz zberam. Oh my god. Rekel, no, good, lej. To je pa čast, to je pa čast. Ja, ja, ja. Ne, veš kaj, on mi je predlagal, pa pa meni vedno, ko predlagajo, jaz grem pol počekirati. In čist preprosto, ka vidim feeling, vem. Top. In pri tebi sem vedel. Tako pač mi je bilo uno. Cool, nisem niti vedel nič o tebi. Matej mi je pol malo povedal, uno, v bistvu v njegove besede je bilo tako, zelo je down to earth, ja. Ne bi rabila biti, glede na to, koliko je že uspelo v življenju, a ne? Ampak še vedno je tako naša. Tako glebo. Ja, tako da veš. To je pa res lepo od njega. Hvala. Ja. Matej, če se ti kovca, ja. Zato se ti kovca, kakšen mesec pa pol nazaj. Top, res lepo. Ja. Mene pa tudi zanima zdaj. V bistvu, začel bi trenutno, da mi malo poveš, kaj zdaj trenutno delaš, kje je fokus, a ne, rekla si, da jih... Turneja, a ne? Ja. Pa šla pa malo nazaj. Prav. Ka me zanima, kakšna je bila tvoja pot, a ne, kaj si se vmes naučila. Okay. Kakšne izkušnje. Cool. Pa kamor bova zajadrala, pa je to to, a ne? The best. Okay. Smiren. Se pravi, zdaj delaš kaj? Zdaj trenutno se ukvarjava s poslovilno v narekovajih baby shower turnajo. Midva sva razpisala, se pravi, zdaj, ko sva zvedla, da prihaja dojenček, sicer je bil kar mal šok, nisva planirala tega še enega dojenčka in midva sva imela v mislih čist druge načrte za 2025, midva sva imela že križanke rezervirane in tako in sva mogla vse odpovedati, ker pač valjda ne gre to z novorojenčkom. In pol, ko so šla iz tega, ko pa zdaj, momenta v, kako dobro, vse bomo že sfurali, se nama je otrnila pač ideja, da narediva neke vrste pač poslovilno za nedoločen čas, pač, a ne zdaj ne veva, kdaj bo pač se spet vrnila na koncertne odre, neko turnejo in pol je bilo zelo prikladno, glede na to, da sem pač noseča, da bi naredil baby shower po celi Sloveniji. Mi doma ful. Mi da imajo ful dobro publiko, naju imajo
za svoje naju imajo, tako, zelo so naju tako vzeli, no. In smo kaj ena familija, ne znamo pisati, ne vem, če ima še kdo na sceni tak odnos s publiko, ne vem, zakaj, pač, ampak tok naju imajo za svoje, da so pripravljeni ljudje, ne vem, z Lendave pridati v Domžale na koncert, pač sam za, tako, a veš kva, mislim, pač koncert, koncert, tako, in je ful lepo. In enako se veselijo z nama vseh teh usponov in pač so z nama tudi takrat, ko je težko, recimo, ko greva čez kaj tazga, ker smo zelo odprti, ali kva bi rekla. In je ful dober, ker se toliko ljudi bo prišlo razveseliti. In mi, da so to turnejo razpisala 14 dni nazaj in je bila v 24 urah razprodana. Turneja, pač wow. 8 koncertov in vse. In vse razprodan. Vse razprodan. 24 urah. Event jim smo presenetali, kaj dar so vse sneg pismo. Miško mislim, pač res, to je bilo... Noben šteko, kva se dogaja, na eventu mu nas niso resno jemali, pač v smislu navala, oni so bili tako ne nekaj s serverjem narobe, ne vem kaj, in pa so bili tako, mi ne moramo verjeti, da se je kaj tazga zgodil, tako da... In pač... Zdajva se malo poigrati s tem. Zakaj taka lojalnost? Zakaj tok želijo biti del teh vajenih nastopov? Se vem, da bo kles del un delček tebe, ki bo tako joj, pa se nočem duvat ali pa misliti, kva sem, ampak deva biti čist iskrena, brutalno, pa malo pogleda. Ker so tako, kot oni. Pač najina publika je toliko stara kot midva. Ok, to je sta stara? 30. Ok. A, zdaj, ok, deva reči, da ne plus minus 10-15 let, ne, ampak glavnina te publike, valjda naj radi poslušajo tudi otroci in tudi pač starejši, ampak tako zelo univerzalna je, ampak glavnina najine publike pa so pa najine vrstniki in se mi zdi, da se najdejo, da se poistovestijo v najinih zgodbah. Midva ne greva v neke ekstravagantne spote, niti teme, pač piševa in pojeva o življenju. In na koncertih sva tako, kot sva tudi tako. A veš kaj, mislim, pač dva haudreta, ne vem, kako ne rečem. Pač tako, mislim, Uroš je malo bolj tak sproščen, on pač poskrbi za tak... tak malo bolj hecne vložke, kaj bi rekla s temi svojimi izjavami, jaz sem pa malo bolj tako za sentimentalno vrednost zraven in je in se lepo dopolnjujeva, no, in tako se mi zdi, da za to. To sta dva pola, ki res delujeta, mislim, delujeta iz vidika, ki se lahko z njimi zelo lepo povežemo, humor, pa pol tako, pač ta čustvenost. To, ne? To, ja. In mi da oboje to pokrijeva, hkrati to. Pač se malo rada in to ljudje začutijo in se mi zdi, da je tako, po en stran kot neka inspiracija, jaz bi tudi to. Ja. Ali pa pač to se da, se pravi, to je možno, da ni tisti stereotip, se mi dva mava tudi, mi da mava komad bolje imeti mer, kot prav. Ja, ja. In tudi mrč na to foro, ampak to je kot neke vrste joke, a veš kaj mislim, pač ni te stereotipne, a veš, baba je zoprna, more doma, tako, pač mi dva sva, skupi sva, podpirava se, tako, mi da sva tim in to se mi zdi, da v današnji družbi včasih malo pomanka. Ja, pa mislim, da tudi avtentičnost, a veš, da to toliko fali dejansko v zadnjih, pač ne vem, letih, kot kar je social media, recimo je ta avtentičnost ful trpela. Ker si ti lahko pač, ne vem, videl, kaj ljudem všeč, to postov in pol si imel pač ti following bazo itd. Medtem, ker če delaš pa tako, da si to, kar si, in pač pustiš, da se organsko ljudje okoli tebe naberajo, ki jim je to všeč, pa deluje, kaj te vesolje podpira. Ja, mislim, tudi najine zgodbe je bilo veliko posnemovalcev, pol, da ne kasneje, ko so videli, da te stvari palijo, ogromno enih duetov je nastalo, ogromno se jih je šlo na podoben način in takrat si pol tako, pismo, a veš, malo si v krču pol kreativnem, ker vidiš, da se kopirajo vse fore, vse videji, a ne tako, in pa si rečeš, jelej, enkrat jim bo zmanjkal, ker pač mi dva sva tista, ki delava kreativen, a ne pač tist, a ne tisti, ki kopirajo, pač enkrat na neki točki zmanjka. To niso zares oni, če pač kopirajo. In pač sam peleva svojo špuro, pa se probava čim manj odzirati. Ta je, klete ful štekam. Vse to je isto pri podcastih, ne pač? Ja, ampak a veš, perspektiva, ki jo do tega pa ti začneš gojiti, je pa tista, ki ti da ali mer ali pa stresa, ne? Ful. In če zdaj pogledaš, da v bistvu ti odpiraš vrata ljudem, da probajo, pa ne ugotovijo, da ne morejo biti taki, kot ti, ne? Ampak še zmer bojo imeli vsaj izkušnjo, veš? Ja, saj vejo, kam se premakniti, iz nule do ena. Ne? Placa je dost za vse, realno je dost placa za vse. Ne? Pač tako, ampak je pa res, cilj najde to autentičnost, to, kar si rekel. Ne? Pač... Ja, pa mislim, da, a veš, en lep pregovor je, vsi so ljubosumni na to, kar imaš, noben ni ljubosumen na to, kako si to dubil. Pa kaj si vložil, Kaj se je zgodilo v tem procesu vmes, in zato imam jaz tudi rad ta format, ker lih ta proces jaz lahko dam ljudem
možnost, da povejo. In jaz upam, mislim, verjamem, da bojo danes tvoji feni slišali mrskej, kar, a veš, bojo še malo bolj razumeli, zakaj na tak način razmišljaš. Ja, mogoče res. Tako gledam, tudi, ko ustvarjam, da se vprašam, kaj bi tvoji ljudje radi slišali od tebe. Ne? Nekaj, a veš, bi jaz zdaj rad slišal zato, da dobim neko prepoznavnost ali pa karkola. Vse kam je. Ja. Ja, res je to, ja. Tudi za najo ful velikrat rečejo, kva pa vama, naporen, že domači kdaj rečejo, a veš, tako, jo, kva pa ti delaš, no. A veš, ja, kva je, mislim, ja. Ne, pa zdaj je to muska je najna služba, postala, pa jaz vem, 2 let nazaj, svoboja pustila svoje službe in zdaj so samo muzičarja, to je pač, a ne, tako, mislim, samo muzičarja. Da si samo muzičar, je zraven en cel kup birokracije, cel kup, a ne, ja, podjetnik mora biti, pač ne? Dejansko si podjetnik, podjetje imaš, ja. In je, in je ogromen dela s tem, ja. A veš, ljudje pa rečejo, ja, pač vsako sobotko greš tam malo za pet in to je to, veš, ko mislim, pač tako, ja, boga, ne, in sploh res je bizarno, kolik ne poznamo, a ne, pač ne gremo ven iz tistega svojega mehurčka, ne, iz katerega polkar sklepamo, veš, če je men tako na šiht, če se jaz nimam dober na šiht, pač mi bo šel na živce un, ki se ima pa kul, a ne, na svojem, ki si je ustvaril svoj job. In je ful hiter pride do teh sklepan pa tako, veš, da med tedno pa sam leživa, ne. Ja. Dej greva zdaj zavrteti cajt nazaj. Jaz bi ga zavrtil do točke, pa boš ti povela, če je še kaj tazga pomembenega, misliš, pred tem, ampak jaz bi ga zavrtil do točke, ko sta se ti pa uro spoznala. Ja, ne, drugače še prej. No, dej, pel me. Se pravi, leta 2012 sem se jaz prijavila na X-Faktor. To je bila edina oddaja, drugač pač te, Slovenija ima talent, so bile cel kupih je, še vedno so. Samo ena sezona X-Faktor je bila v Sloveniji, pač in na tisto sem se jaz tudi prijavila. In takrat, kot taka nadobudna najstnica, deva reči, in takrat jaz nisem imela nobenega znanja, nobene tako neke podlage, no, glasbene ali pa tako. Sem jaz prišla tja na audicijo in takrat so nas 5 punc dali skupaj v eno skupino. Skupina se je imenovala... Swag. Swag. I know. Čak, to pa se spomnim. No, ja, čaki, to. A je bila Maja noter tu. Ja, okay, vem. A je bila Maja že tle? Ne, ni bila, ampak zdaj si mi dala idejo. Ja, zdaj mi je zacinglal. Yeah. A, ti si bila tudi tam? Tudi. To je kaj, 10, 15 let skor, ne, 13, ja, ajde. Ja. Velik. No in tam se je v bistvu začel... Tako nekak, da sem se jaz poznavati začela s tem medijskim svetom, s članki, s tako mal večjo prepoznavnostjo, deva reč, no? Ja. In potem smo mi pač to zelo kratek čas furale, ker pač valjda ne boš, a veš, to je bilo tako, živjo Tjaša, bodte frendice, a veš, ja. Kaj mislim, pač tako, zdaj pa ful dobra zgodba, ne bo iz tega, ne? To vse je verjetno 20 stare. Manj, jaz sem na 16, 17, to ne, če sem še na srednjo hodila, pač en let pred, ja, tretletnik sem bila, gimnazija, nič. In to je bilo, pač snemanja so vzela ful časa in tako, ampak je bila pa dobra izkušnja, pač jaz sem tam prvič pela na inir. A veš, kaj mislim, jaz sem bila tako, kaj slušal, ko imam noter, tako. Imela sem eno tako, veliko izkušnjo, z veliko publiko, dobro je bila gledana ta oddaja, tako. In mi je dal neki, no, tako, kakor ja pač ni nič nastali z te skupine, ampak neki sem pa odnesla. Pol sem pa čez nekaj časa prešaltala na narodno zabavno glasbo. Tam, jaz sem drugač z vasi doma, tako, k, a ne, živeš? Z doba, tako je, pri Domžalah. In pač v teh koncih se je bilo zelo pač popularna narodno zabavna glasba, jaz sem pa hodila na šubo, se pravi na Jožeta Plečnika, gimnazijo. Tam pa res ni bila narodno zabavna in jaz sem pač, se pravi, bila malo pod vplivom svojih vrstnikov in tako je bila narodno zabavna obet, ful, kar neki. Potem pa sem še čas poznala ljudi, ki so pa pač špilali v narodno zabavni glasbi in sem bila tako, pa so čist legende, pa tako, pa zdaj se mi je dober za hkrati in zaslužek in hkrati pač dobivaš kilometrino, zakaj pa ne, ne, in sem jaz se pol priključila pač enemu ansamblu in tam smo furali kar ene par let pač to in tam sem jaz dobila res ful kilometrine, ful, mi smo špilali petek, soboto, nedeljo, ampak to govorim petek, ne vem, 10 ur, soboto 12 ur, nedeljo še 6 ur recimo, wow. Pač to so bile, uno,
res ni bilo lahko. No? Jaz sem takrat tudi dobila svoje prve vozličke na glasilkah. In, To, ja. Naporno je bilo, no, tako, ampak mi smo recimo sfurali vse brez ene kapeljce alkohola. Jaz sem se naučila delati z ljudmi, se pravi pod odrom, tako brez katerihkoli substanc, a ne, kar je v bistvu ful vreden v današnjem svetu, no, ker, ker veliko ljudi se zateka k raznim substancam, glih zaradi tega, ker pač jim je tako awkward biti trezen in delati s takimi publikami. A ne, tako pač jaz ne rabim niti kapeljce, jaz sem cool, pač mene, jaz sem tam res dobila. Ful, ful mi je dala ta muska, no, tako. In ta muska mi je dala tudi Uroša. Uroš je tudi špilo v Narodno zabavnem ansamblu, v enem drugem. Ja. In mi da se vse tam spoznala. Pol. Ja, hotel sem te ustaviti, zato ker bi se rad malo tega dela dotaknil, ko si ugotovila, da zdaj pa to ni več lahko, torej, ker si preobremenila svoj glas in glasilke. Kako je to obdobje bilo zate, mislim, a ti je bilo težko sprejeti zdaj, da ti pač ne moreš več toliko pet, ali je bilo tako, ok, lekcija, štekam te in si takoj naredila neke premike. Kako si takrat gledala? Mislim, jaz sem šla k foniatru takrat na svoj prvi pregled. By the way, to je mogoče zanimivo za gledalce. Ogromno dobivam v sporočilah, kako si vedela, da imaš vozličke in tako naprej. Ja. Glas se mi ni zrehabilitiral nazaj. Ni prišel nazaj, ne vem, sem bila hripava, pač v starih, normalnih časih sem bila v dnevu dveh, sem imela glas nazaj, zdaj pa kar ni prišel in komi sem se sestavila do naslednjega špila, spet isto in pol, a ne tako, čez dalje slabše bilo. Potem sem šla k osebnem zdravniku po napotnico za foniatra, tako se pride do foniatra in to je na URL-ju, če ne greš samo plačniško seveda. No? In foniatra ti tako prime jezik s tako gazo, ga potegne ven in ti gre s tako kamerco noter, tako res globok, ker tle noter so glasilke. Ja. In pol ti, lahko ti pokažem video pol, kasnej, kako izgledajo glasilke. Kaj je na lulika, no? Na hitrca, tako res, kaj gledaš. Ok. Se pravi, da ti tisto kamerco noter in ti moraš reči in moraš zapeti i, medtem ko ti ona jezik z gazo drži ven. In potem ti pokaže, kako glasilki zavibrirata. In če imajo glasilke pač nekaj iz buklince, to so pol polipi oziroma vozlički. Od preobremenjenosti? Tako, nastanejo zaradi preobremenjenosti, napačnega govora, napačnega petja, a ne tako, različne razloge imamo za nastanek vozličkov. In pomemben je, da odkriješ, kaj je tvoj razlog za nastanek vozličkov. Ne? Par meni je bil ponavadi overuse, se pravi pretirana uporaba glasilka. Ne? Ja. In takrat, moj prvi ukrep, jaz takrat, če nisem imela profesorce petja, ne nič, takrat mi je foniatrina svetovala 5 tednov čiste tišine. Wow. A si ti predstavljaš 5 tednov biti tih, prav nič reči. In to je bilo grozen. Pač, že en dan. Grozen. Jaz sem z laptopom okrog hodila in potem sem tipkala in pol obrnila kom, da so prebrali in pa spet in grozen je bilo. Wow. To je bilo grozen. A si zdržala? Ja. Ja, valjda mi je bilo, ja, ona mi je rekla, to ali pa operacija. Svaka čas. In sem bila pa valjda 5 tednov tih, ker operacije se pa izogibamo vsi pevci tako, ker Julie Andrews recimo je šla na operacijo glasilk, vemo, ona je pela vse te muzikle in pač tako, in po operaciji glasilk ni več mogla peti. Tako da tega, pač te šanse si res ne želiš pač izzivati, no? Še je druga opcija, seveda. Ja. Tako da jaz sem pol, takrat bila res 5 tednov tih, pol sem pa začela pet na prvem mjuziklu, ki je prišel nasproti, Veronika Deseniška, in sem tam spoznala pa eno soigralko, ki je bila pa potem kasneje in še vedno je profesorca petja. Ona je pa meni pol res pomagala s pravilno tehniko, pravilnimi vajami in tudi kasneje jaz sem res tak deloholik, ali kva bi rekla, jaz tudi sinhroniziram risanke. Zelo aktivno sem jih včasih še in še predtem sem pol delala v osnovni šoli za otroke s posebnimi potrebami. In jaz sem pred službo šla sinhronizirati risanke, potem sem šla v šolo, kjer se itak skozi govori, pač skozi se uporablja glasilke, in ob petkih zvečer sem šla na špil in v soboto sem imela špil in v nedeljo sem bila jaz gotova. In to je bilo obdobje 2 ali pa 3 let, ko sem jaz tako konstantno funkcionirala. Pač od jutra do večera je bil del. Pač tako, midva sva se odločila, da bova šla na svoje, da bova pač si naredila stanovanje in so rekla, ajde, dejva zdajle, nimava otrok, dejva zdajle oli in dejva zdajle stisen, pa pač zasluži čim več keša, pa da, a ne, pač bova čim prej lahko šla na svoje. In takrat sva mi doris non-stop sva delala. Uroš tudi sinhronizira risanke, delo je v varstveno-delovnem centru, tle tudi za odrasle z duševno motno razvoju. In mi da sva res, takrat sva res, skozi sva delala.
Ja. In to je tudi pustil pol davk na glasilkah. Ne? Sem potem imela že drugič vozličke, ker valjda, a ne, to risanke, šola, a ne tako. Kos. Meni pa govor nagaja. Pri meni sploh ni problem v narobnem petju, narobnem načinu petja, pri meni je problem v narobnem načinu govora. Meni govor škoduje. Zakaj? Ker govorim na tak način, da pač glasilke glasno, hitro, aha, se zdaj moram malo bolj počas začeti, ko sem se spomenla, ampak načeloma pa ja, pač pa te vdihe imam hitre, veš, to vse... Skos napetost. Ja. No, tako da jaz še vedno delam na tem, jaz še vedno hodim na ure petja, kjer me profesorca v bistvu dribla za govor, sploh ne toliko za petje, no. Ja, tako da mi gre že boljš, ampak to je nekaj, s čimer bom mogla jaz živeti cel življenje, dokler ne bom govora spravila na nek drug, kaj svem, način, ali kaj ne rečem, da bom začela na drugačen način govoriti. Kar je grozen, če pomisliš, ti 30 let govoriš na isti način, zdaj pa začni drugač govoriti, ja, fuck, kako ja, ne zdaj? Ja, se lahko, dokler si zavestana, ne, ampak hiter ti greš na avtopilota, padeš na avto, da začne ropotata. Ja, takoj, ko si mal bolj navdušen, da boš nekaj povedal, to je res ful težko, no, to s tem se še zdaj spopadam, ampak življenje z vozlički je konstantna, pač skozi si napreži, skozi te skrbi, ne mor se sprostiti, jaz ne moram imeti na eno fešto, se ga napit, ka krava, zato baš, ker potem se začnem dret in potem naslednjem dan brez glasu in evo, spet smo tam, ne, pač tako, jaz res, to mi je ful vzel svobode, ali kaj bi rekla, ful mi je vzel ene spontanosti in pač to je davek, ki ga moram plačevati, če želim, da je glasba moja služba, ne. A je strah prisoten? Ful. Ja, je. Pač tako, če gledam mene ali pa Uroša, Uroš nima nikakršnih težav z glasilkami. On se upoje pred špilom naredi, 1, 2, 3, mam. In to je vse, kar on rab narediti in on, pač on ne bo brez glasu vstal, pa če mu z ribežnem po glasilkah tovčeš. Ne bo. Ma jaz sam na robe pogledam tist kozarc vina, zastopiš, kaj mislim, pa sem naslednji dan že hripal. Tako da, in mi je tako... On je res proščen v lajfu. On je tako one care in the world. Pač tako nič. Yeah. Jaz pa res imam fulenih skrbi na grbi. No? Tako da, ampak se mi zdi, sem se zdaj nekak našla. Top. Oziroma našla način zaživeti s tem. Lepo, lej, jaz ti želim srečno. Glede tega, thanks, pač borbi dalje, mislim, yeah, ampak tako. Tvoj telo je čuviga, ne? Ja, se res, ja. Dej, pel me zdaj na un delček, ker ste se video spoznala, to zdaj me zanima. Ja, mi smo se pol dobivali na pumpah zjutraj, veš, mi smo te decembrski špili so bili po gostilnah včasih in so bili, ne vem, bend je špilo od, kaj svem, 9 do 2 ali pa 3 in pol smo pospravili zvočenje, malo še kakšno rekel, blablabla, in nekje okrog 4-5 smo se pa mi dobili na pumpi, ker je bilo to edino, kar je bilo še odprta, ne, pač pol, ne, da smo šli še na en kofe. In tam smo se pol iz tega kamniškega konca, smo se vsi na isti pumpi pač dobivali in tam so se pol mi dva pač spoznala z Urošem. In pa so ugotovila, da imava ful stvari skupnih, no, tako, da mi da imava na isti dan rojsten dan, prav tako, isti dan, isti let, ista porodnišnica, tako, res 2 ure je on starejši od mene, tako, oba sva kitaro igrala, oba sva delala, a veš, z ljudmi s posebnimi potrebami. Tako, sem bila karuna, meni je mogo on osebno pokazati, da sem mu vrela. Sem mislila, da blefera, veš, kaj mislim, tako. In pol ugotoviš, tudi nama je bilo zelo privlačno to, da sva zastopla ta glasbeni svet, a ne, en od drugega. Jaz, zelo težko je živeti z nekom, ki ne razume, a veš, kaj mislim, tega življenjskega sloga. Jaz pač za vikende funkcioniram drugače. Jaz ne moram biti v soboto dopoldne, gremo na spreč, veliko, ja. A veš, kaj mislim, zjutraj. Jaz bom crknjena, zato ker sem v petek prišla pač po noč ob 6 domov, ne, pač in je težko bilo usklejevati to v preteklosti, a ne, tako. Hkrati pa tudi tako, a veš, kaj bi se o muski pogovoril, pa ni, a veš, kaj mislim, ne šteka, kaj ti govoriš, ne, tako. Od istih stvari. Tako, ne, hkrati pa pač mi, da sva se tudi ujela na osebnem nivoju, ni bilo sam pač v hobijih, pa v muski, pa v strasteh, ampak tudi tako, kot človeka in je bilo ful zanimivo tazga človeka spoznati, a veš, kaj mislim, meni je bilo tako, wow, pač jaz sploh ne vem, pač mi, da sva kada pa narejena en za druzga, no, pač tako in
čez nekaj časa sva se pač mi do pol začela kar malo bolj redno dobivati, ne sam pač na teh pumpah in, in so ugotovila, da sva mi dva ful za skup, no, in sva pol nekako probala. In ta duet, Uroš in Tjaša, je nastal šele en let potem, ko sva bila mi dva par. Tako, na neki fešti smo bili doma, pač in naše mame imajo ful rade, da se nekaj zašpila in tako naprej. In pol je končno bil Uroš tist, ki je pol imel kitaro zašpilati, ker jaz drugač, pač narejeno imam nižjo glasbeno šolo iz kitare, ampak ne maram igrati kitare. In mene je bilo zmer muka tisto kitaro tam špilati in pol tudi, kaj je bil pa Uroš, sem bilo tako, je hotel pa on zašpilo in pol sem midva skupaj zapela in sem bilo tako, pač smo midva se ful dobro pobarvava, pač tako vokalno, ne, pač to je pa prav dobro. In takrat to petje na porokah še ni bilo tok, da bi rekla, popularno ali pa je bilo v vzponu, ampak ni bilo veliko teh ponudnikov pa tega in sem rekla, ok, mi da so že prej pela na ohce tiha, ne, se pravi vsak svojim ansamblom pa to in se je manjkal, začeljano pa se je, da je bilo fajn, če si imel nekega pevca na obredu in sem rekla, zakaj pa ne bi mi da še pač pred ohcetjo, ker zakaj pa ne, a ne, si še malo dela naredil, da bi šla pač pet na civilen ali pa crkveno bret, pa da mi dva tak duetek narediva, ne. In res sva objavila mi da so šla v Bovc takrat na nek dopustek in se je tam preslapo virje parkirava s kitaro in posnamava en cover, I'm Yours, od Jasona Mraza. In odšpilava to in jaz objavim to na Facebook in to je šlo, to je, v tistih časih je bilo to ful. Pač, kje sva zdaj časovno? 2015, 2016. Okay, ja. In to je bilo takrat ogromen odziva, ogromen enih teh lajkov, delitev, v komentarjih, dita še, označevali so se, wow, ne vem kva. In, in je bilo tako, ono, ok, pa dejmo pa še enega pač posneti v neki naslednji priliki. In pol je to, ker pa so začela snemati kavarje in folk je bil ful navdušen, ful so radi to poslušali. In pa so dobila prvo rezervacijo za poroko, čistko usput. In pa so to objavili in pa so bili ljudi tako, mi dva bi tudi in... Iz tega je prišlo, da sva imela najprej prvo sezono, mislim, da 3 poroke, drugo sezono že ene 20, tretjo 60 in potem že, pač zdaj jih imava pa že čez 70, no. Wow. Pač na sezono, no. Tako da to je res ful, no, pač res ful in lepo raste, no. Hkrati pa sva na teh privatkah, a ne, se pravi na teh porokah, dobivala teren, spoznavala teren, teren je spoznaval naju in midva, ko sva se začela iti potem, ok, dej, a bi šla zdaj z teh porok še na level up, a ne, dejva narediti midva svoj album, dejva midva, ker Uroš je pa avtor njemu, veš, iz njega kar šprica te ideje in je on je imel na lagarju 20 komadov, tako, pa te se kva midva alboma ne narediva, ne, in sva bila tako, ok, pač dejva probata, ne, in, in ko sva midva pol prešaltala iz te poroka duetka na malo bolj resno karierno, da sva zaštartala, so šli ti ljudje vsi z nama. In midva nisva imela nobenega sugar daddy-a vzadje. Midva nisva imela nobenega medijskega, a veš, tist mogoca, ki bi najo zdaj, a veš, tist, ki te umetno postavijo, pa rečejo, taj pa zdaj, fajn, ali pa tako. Brez vsega, midva so polnila dvorane in folku ni bilo jasen, kako, pač tako, a ne, tako, prvič slišal za njo, kdo so to, za kva sta vse razprodala. Tako en tak moment se je zgodil, ker noben mu ni bilo jasen, kva je bilo. Nama je bilo pa točno jasen, mi dva sva tok terena že prešpilala po celi Sloveniji, da pač so to ljudje, ki so z nama že od 2016 in še kar hodijo na najne koncerte in to mi dva ful cenva in ne jemljava za samoumevno. No. Ja, folk je videl nek finalni produkt oziroma produkt, ki je že izdelan in večino jih je takrat rekali, kako nima ratuja, ne, med tem, ka se je pa glavnina dela naredila v to, petih letih no, prej. No, tako, ja, ker ni noben opazil, pač kaj mi dva delava. S tem, da mi da sva imela še en ful zanimiv projekt Adrifant, ne vem, če si zasledil, album v obratnem vrstnem redu sva delala. To je bil najin prvi album. Mi da sva bila lih takrat, a greva v flat, ker sva zdaj toliko šparala, da ne tako, ali narediva album. Obojega ne bova mogla narediti, ker album stane, ne vem, med 10 pa 20 juri, recimo, da ti plačaš vse. Tako, odvisen, koliko se preseravaš, lahko je valjda tudi več. Lahko pa tudi manj, ampak mi da so hotla, da je vse pač, da so vsi muzičari live posneti in tako. Ja, ja, ja. Stanovanje pa tudi veš, da ni glih 10 jurjev, ne. In mi da so bila tako, ok, kva ne narediva, da nama ne bo treba izbirati to ali to, kako bi lahko boje speljala. In sem opazila za Beer Bully kampanjo, Matej Špehar jo je takrat delal in sem bila tako, kva če, pač
kaj če bi mi naredili, mislim, da ali Uroš predlagal, ampak v glavnem, kaj če bi naredili mi album v obratnem vrstnem redu. Se pravi, da mi dva poveva, kaj imava v planu, tokle zbirava keša, se pravi, oni so kupili album, preden je bil sploh posnet. Mm. In mi da so s tem dobila sredstva, a veš kaj, mislim, da ne rabeš ti da tega začetnega vložka v album, pa pol upaš, da se bo prodal, pa da boš dobil nekaj nazaj, ampak so rekla, a bi ga vi kupili pač vnaprej in potem pač mi, da koga posnameva, ga pač vam pošljeva. Kako sta to skomunicirala? Čisi iskreno? Okay. Ja, posnela so video. Ja, pač mi da so bilo tako, lej, pač nočva se odločati ali flat ali to, pač midva ne prosva, to ni nobena miloščina. Midva vam bova poslala album po tej ceni, pač a ne se to so bili prispevki od 1 evra pa do 300 evrov, pa pa kakor si hotel, a ne donirati, a ne, in, mislim, donirati ali pa podpreti ta projekt, tako, a ne, ja. Tako, kakor si verjel to. In dobili so različne pač stvari tudi v zameno, a ne, pač pol pa in mi smo takrat presegali, mi da sva prosila za 10.000, mislim prosila, mi da sva rekla 10.000 evrov nama je cilj, to je že tist, da je izvedljivo, tist, kar bova čez doplačala, to se bo dal, pač, a ne tako. In mi smo zbrali, mislim, da skoraj 12.000 evrov na koncu. Bravo. Pač ljudje so res stopili zraven in je bilo tako res, a veš, spet si dal jajca na mizo, a veš, kaj mislim, pač tako, ne pa, da te vidimo, veš, ne more vsak, tako, realno ne more vsak zbrati 12 jurjev, da ti rečeš ljudem, vam bova poslala album, sam narediva ga. A veš, kaj mislim, tako malo je hecen slišati, ampak... Zdorik zaupanja mora biti tukaj, ne, da ti... Ja. In nam je ratali in sva posnela pač na ta način svoj prvi album in potem je temu sledila pol tudi prva taka koncertna turneja, najprej so bili pač trije koncertki, tako, veš, se skapneš, tak, mehna publika, mislim, mala kapaciteta, ampak pol je pa kar, a veš, kar smo brcali, kar smo rastali in, a veš, kmalo je nastal drug album, tega sva pa pač kar že po normalni poti, ker takrat so se pa že tako zelo aktivno ukvarjala s to musko in tako in to je bilo pa v bistvu kva, lani. Lani decembra sva izdala, ja, tako, drug album in sva ga potem proslavila v Cankarjevem domu, v Galusovi, ki je bila pa razprodana v 36 urah. Mi da sva dala tist koncert ven, in isto se je Cankarju sesula spletna stran. Tako res fascinanten je. No? Tako ljudje, ki niso najni sledilci na socialnih omrežjih, dostkrat sploh ne zvejo, da prideva v kraj, zato ker ni treba dati pač evra v promocijo. A viš, kaj mislim, pa džambote, v spletno promocijo, v nič, ker jaz dam na story in je to. A razumeš, kaj mislim, pač tako je bilo zdaj le s to turnejo. Dala sva objavo na socialno omrežje in turneja je bila razprodana. Pač niti centa ni bilo treba vložiti v promocijo. In to je, ne vem... Privilegije tako delati, ja. Ful, pač. Res, da smo bili poželi tako, a viš, branding so te plakati, a viš, kaj mislim, tako, nama je že kar malo, a damo vsem plakate, a viš, kaj mislim, pač. Ja. Sladke skrbi so. Ful sladke in sva ful hvaležna, da sva prišla, a viš, od teh treh porokic do tega, kjer sva zdaj. Bravo, res. Ja. Lepo je to videti, mislim. Ja. Vem pa, da ta pot pač ponavad ima noter tudi senco, temo, kakorkoli bi temu rekala, ne. Sigur. Mogoče bi te vprašal vajn odnosa, ne. Skozi kaj sta mogla iti, kje sta mogla zrastati vidva, da sta lahko ostala skupi, torej mož in žena, ja? Starša in pa seveda partnerja v poslu. Najbolj je počepno odnos, ko so postala starša, čist iskreno. Tle je bilo, a veš, ti se lahko pripravaš na karjero, ti se lahko pripravaš na podjetništvo, ti se lahko pripravaš na te stvari, ker so znane, ker veš, kaj te čaka. Ko pa ti postaneš starš, pa ne veš, kaj te čaka, pač sploh prvič, nimaš pojma, pač in takrat te vseka in si tako, lahko je polušten, lahko pa gagaš, no, tako. In to bo je lahko v istem dnevu. Tako. Nama je bilo takrat najtežje skup stopati nazaj, pa se namontirati. Takrat nimaš časa zase. Sploh ženske smo v tistem obdobju pač okupirane s tem dojenčkom, pač dojiš, noter se čist drugače ti glava dela, skrbi ti grejo, a ne tako, nimaš kapacitete za razmišljati o drugih stvareh, on jo jih pa imel in pol je bilo to težko, a veš, on me sprašal, o poslu, jaz sem bila tako, boli me, ta star, pač jaz delen, nisem tam, jaz ni, a ne, pač jaz imam porodniško, pač pust, ne, a ne tako. Utrujenost, jaz mislim, da to je bilo nekaj, kar je najtežje nama
stopiti nazaj, ko si zmatran, ko si znerveran. Takrat lahko ena zakvani skante vnesu rata, pač tako, tle so imela mi dva največ težav nasploh, no, tako v odnosu, ko se mi zdi, da se zdaj glih nekak nazaj postavljajo, zdaj pa prihaja še en dojenček. Tako da, ne, te utrujenosti, iskreno, je mene najbolj strah, tudi zdaj, pač v tej nosečnosti. Ja. Ni me strah poroda, ni me strah nič. Ja. Mene je strah te kronične nenaspanosti. Konstantno. A ne, s tem, da pač zdaj pa mi da že enega otročka mava, prej sem jaz vsaj pol se naspala, zdaj pa ne bo šlo tako, a ne? In tako, mi da greva pa vse te stvari zelo, zelo realistično. Veš, kaj mislim, ne greva uno, super bo, tujenček bo skoraj spal. To bo ful dober, ta mala ga bo super sprejela ali pa jo bo... Mi da se pripravljava na ful bolj bedne scenarije lih, zato da sva pa lahko, oh, kako dober, lej, ko super, super, dejmo, ne le še mi da spati, ali pa lej, kako tako, rajš pol sprejemava te stvari, ki se ne uresničijo kot uno, top, tole smo pa dobro odnesli, ful sva lažji pol hvaležna, ali kaj bi rekla, no tako, je pa mal scary, zdaj le tako, ampak ja, to tam je najbolj trpel najin odnos, da bi rekla, je pa težko sklejeva drugač. Ta posloven vidik, pa to, skos je vse prepleten, ne moreš reči, zdaj greva pa na šiht, ker ne, pač skos sva na šiht ali pa skos nisva, ne znam razložiti, a ne tako. In je smotana, veš, ali pa pol nekaj zapneš zaradi ene stvari doma, pa se moraš pa kar pobotati, zato, ker greva zdaj na špil, a zato paš, kaj mislim, ne moram biti jaz tam nadrkana, ne, sorry. Ne moram biti tam, a veš, kaj mislim, jezna zdaj na njega, valjda mora zrihtati to. Ne? In posla se v bistvu na ta način kar malo prisiljena pogovarjati. Pač ono, dej na špil greva, a se lahko zmeniva zdaj tole, ne? Pa se pač pobotava, ker tole ni zan kamera, ne morava tako. Ja. In sva se dejansko tako navadila, no? Da jaz sem bolj taka, da puspe primer zdajle jaz malo rabim časa zase, veš tako, pa bi pa kar, pa kamine tista jeza, sem pa jaz kar tako, pa se v bistvu je super, a ne, se je fajn. On pa ne, on je pa tako, dej razpuciva, dej pa to zdajle pač se pogovoriti. In ko sem nehala osebno jemati vse te stvari, je ful lažje šlo, no. Ja. Kako ti ratal? Težko, vse mi še zdaj ne rata. Tako, če bi pomislila, kaj zdaj delaš boljš? Rečem si v glavi, to ni osebno na te letel zdajle, to, kar je rekel, pač, prav sam to se moram, skozi se moram pomijati, pač tako, to ni bilo osebno na te zdajle, pač, napad, pač, ti... Moji možgani so tako sprogramirani, da avtomatsko, tudi ta people pleaser, grozen, da avtomatsko sem toliko pozorna na vse spremembe v vedenju, v razpoloženju drugih ljudi, da moj možgan že kar naredi neke scenarije, ki sploh niso realni, no? A školi sem pač, ne? Bolj, ko mi on pride z neko težavo, sem jaz tako, ok, to je sigurno za to, kar neke zgodbice mi že začnejo in to sem jaz siguran za to, ker sem zafrkanla in pol jaz postanem nazaj in pač moram se pravno zbuditi. A lahko se ustaviš, ti zdaj le možgan? On ti je samo povedal, deva pogledat dejstva. On je povedal to, odzovi se na to, kar ti je povedal, pač samo to, ne to, kar men anksioznost v zadi pač razlaga. Tako, ko sem spočita, to gre ful dobro. Ja, velikrat je razlog za te misli, za ta anksioznost, ta nek občutek, da se moraš dokazati, ali pa, a si dost dobra, ne? Sigur. Tako da, kle lahko tudi, če to začneš na glas komunicirati, če še malo bo raziščeš, a ne, je pol v pogovoru, jaz tle zdaj malo lastne izkušnje govorim, ful lažje drugmu povedati, kdaj se to začne dogajati, ne, pa rečle, dovolj si, a ne, vse je v redu, s tabo ni nič narobe, mi dva sva proti problemu. Ja. Ne, jaz pa ti drug pro drugmu. Exactly. Vse mi do si to tudi včasih povedal. Sam se pravim, včasih gre lažji, včasih, ko so pa res utrujena, je pa težko tudi unmu ta drugmu nasprot prideti. Val. In je tako, no, se pravim. Pol pa še pri vzgoji, veš, pol jaz teh vzorcev ne želim na ta malo prenesti. Jaz ne želim, da ona je hiper pozorna tle na vsak premik v sobi, aha, bo kdo kaj rekel, ali pa da bo dost dobra, ali pa, a ne tako. Jaz si res želim ne prenesti tega naprej. In sem tudi na tem področju pol zelo, lahko rečeva, obremenjena, ali kva, zelo velik berem o tem, zelo velik se izobražujem, ampak kratite pa to tudi, a veš, posrkate v tisto lukno, ker pol pa v bistvu ti raziskuješ pol nazaj sebe, odkje pa zdaj to prihaja, zakaj imam jaz to? Oh, fuck, zakaj niso drugače odreagirali, ker sem bila jaz otrok? A veš, kaj mislim, tako
in te kar posrkal tisto neko lukno, ki pol študiraš, ja. Kdo je kriv, pa kdo, pa zakaj ne, pa kdo, a veš, kaj mislim, ne, tako ja, in, ja. In je, ne vem, no, vse, vmes sem hodila tudi na psihoterapije, pa te stvari pa mi je bilo pol lažje, pa imam občutek, da bo treba spet mečkan začeti, a veš, tako, da ker je enostavno na tok področjih vsega odprto, da je res fajn, da imaš nek varen plec, ki je izven konteksta, mm-hmm. ki ni tvoj partner, da, a ne, tako, da je pač nekdo, ki je zunani, da res lahko prideš, se skašljaš, probaš malo zanalizirati stvari, probaš najti kakšno tehniko, kako z določenimi postopati. Drugač, psihoterapije res niso noben bav, no, tako ful, ja. Folka zdaj... Ej, lih včeri mi je en prijatelj napisal, da je bil na obisku pr svojemu 17 let staremu prijatelju, ki se je hotel ubiti v bolnici, ki je na respiratorjih in je rekel, da ga je zlomil in ni sploh vedel, kaj se dogaja. Torej, njemu ni nič povedal, da je karkoli narobe z njim. Vsi so mislili, da je vse ok, a ne? Ampak res se mi zdi, da si je treba več govoriti o tem, da pismo, če si v težki situaciji v lajfu, ker vsi kdaj smo. Valjda. Vsak je šel čez določene stvari, najti enega, da se lahko pogovori z njim. Pač ljudje te boje poslušali. A veš, to rešvanje vsega sam, ki si mogoče tudi naučen iz otroštva, pa sploh vešne, a ne? Dej ven, ker jaz sem tega prijatelja pol povabil, sem rekel, greva jutri na pivo, mi už malo povedal, a ne? Je rekel, lej, če bom rabo. Sem rekel, lej, včasih misliš, da ne rabeš, pa šele skozi pogovor ugotoviš, koliko si rabo, a ne? Mm. Zakaj ne narediti tega koraka? Pa nekoga prosit, nekoga, ki ti je blis, ali pa nekoga, ki je pač psihoterapeut, karkoli, ne? Težko je, predvsem moški se mi zdi, da se s tem srečujejo, ne? Pač ja. Oni so bili, a veš, tako, no, naša generacija je bila ful tako, daj se zdet, skvaš joko, veš? Mm-hmm. Take stvari, mislim, sicer zdaj zelo posplošujeva, no, ampak vsem se mi zdi, da je ful pomembno na nas zdaj starših, kako se lotimo tega pri frocih, ker je to, to je pol njihova popotnica, ne, pač to je pol tist, zdaj le je najbolj pomemben, kako bojo oni pri 17-ih odreagirali, ne, pač zdaj le moramo biti mi njihov varen plec brez obsojanja, ne, in je težko to včasih, to je najhujš, ker ti veš, kaj je prav, veš, a ne, in to je včasih ful težko in mrsik, kater star se odloč. Ja. A veš, kaj mislim? Ker je to lažje. Ker je lažje, ampak... Težko je zato, ker mislimo, da bi mogli biti drugač. A ne, mal bežimo od tega napora, mal bežimo od bolečine. Ja, treba je vložiti del, čas, a ne, energijo, pač in to je, a ne, v časih, ko imamo mi 100 šihtov, pa, a ne, tak stres, pa skos moramo biti dosegljivi vsemu, a ne, tako je... Je včasih počno, dejte mi sam mer, a veš, otroke pa tebe vzgaja, ne. Mm-hmm. Tako da, ne vem, jaz, mene doskrat, a veš, ka, pač najna ta mala je ob sobotah, recimo večino sobot, pa pač včasih tudi kakšen petek ali pa nedeljo v varstvu, a ne. Vaša ta mala pa skos v varstvu, a ne, skos, ne vem kva, ej, poslušaj, mi dva sva ves ostali čas, a ne, pač sva prisotna, a hkrati pa ona vid, da njena mami dela to, kar njej paše. Zato paš, kaj mislim, ona je poiskala, njena mami pa foter sta si najdla šiht, sta si ga sama ustvarila, ona dva vesta, kaj hočta, ona dva sta šla za tem, ona dva vlagata v to, ona dva, a ne tako, meni se pa zdi, da jo učim ful pomembnega sporočila s tem. Tako, da odvisen, kako hočeš pogledati, a ne, pač, ali pa, ne vem, do pa prav, da se starški dela od ponedeljka do petka, od 7 do 3, da se ta starš pa ful bolj aktivno ukvarja s tem svojim otrokom. Veš, kaj mislim, ali pa jim da enako tako. Zelo, zelo smo hitri pri obsojanju. Zelo malokrat pa pomislimo, kva je v zadju. Ne? In lih to obsojanje je, mislim, da ključ do tega, da se bomo znali bolj pogovarjati, pa da bomo ratali bolj odprti. Ne? Sploh moški, a veš? Ja, sigurno. Da ni konstantno tega merjanja, se vemo kva, ko pride do razlaganja svojih problemov, a ne? Zato, ker boš ti avtomatsko viden kot šipkejši. Ja. Ampak ni res. A ne? Krniki, zelo pogumno je to, da ti pač nekomu rečiš, ja, se lahko prosim, sam pogovoriva. Sam posluši me. Ne rabeš mi svetvati, ne rabim na svetov, sam prosim, posluši me, ker me res teži to. A ne? In že to, da bi naredil večkrat, pa da bi spodbujali pač sploh tudi mlade fante, starejše, detke, dej ven, a ne? V redu je. Jaz sem ta prostor lahko zatekle in res je lep občutek, ko veš, da si bil nekomu na voljo, da si bil za nekoga steber, ko je to rabu in nisi imel občutek, da karkoli pač ti je dolžen zaradi tega. Ja.
ker jaz mislim, da je naša dožnost tukaj, da si odnose pač pomagamo zgraditi, ne? Sploh sam s sabo. Mi dva sva imela, se pravi, jaz sem imela izkušnjo, moja mama je umrla 4 leta nazaj za rakom in jaz sem napisala eno pesem za njo in ta pesem ogromno ljudem še zdaj, danes, a ne pač pomaga pri celjenju ali pa da jih sama opahne, a veš, čez rob, da se lahko zjokajo, dodajo ven. In jaz, ja, na tedenski ravni dobivam v inboxe, a veš, taka sporočila od, a veš, hvala za to pesem, pa se ljudje kar izpovejo. A veš, kaj mislim, se ne rabit niti kdo, ki ga poznaš, da ti izliješ mal dušo, mal probleme. A ne, nekdo, s katerim se lahko poistovetaš, lahko je to tudi na netu, lahko je to, a veš, kaj mislim, en totalen neznanc, ki prvič vidi tvoje ime na ekranu, ampak jaz izmer probam vzeti čas, no? Če se le lahko, vsaj da neki dam od sebe nazaj, no? Če le vidim, če le, a ne tako, ker se mi zdi to pomemben, tako, nekdo si je izbral mene, halo, a veš, kaj mislim, pač, da je tole zdaj le si vzel cajt in napisal in dal ven neko svojo tramo ali pa dal neko svojo, svojo bolečino men ven, tako. Sicer ni vedno lahko tudi zame, a veš, včasih men tudi odpre rano, čisto, no, čak malo, dele sem lih sred kosila, no, kaj dele, a veš, kaj mislim, tako, no, ampak mi je lepo, da, a veš, kaj mislim, vid folk tudi v men, pa me mogoče sploh ne pozna osebno nekoga, kateremu se lahko obrne, a veš, kaj mislim, tako, je po en stran internet, pa kul cool tudi po tej strani, a veš, kaj mislim, tako, ni vse samo slabo. Ja, hle si malo deliva izkušnja, meni je 4 leta nazaj oči umrl. A dej. Ja, tako da... Se šali. Enako, ja. Sej na konc dneva, veš, ne vem, kako ti to čutiš, ampak jaz čutim, da tudi za njega zdaj živim, a ne? Mislim, ja, ja. Na nek sigur. Način, da on to doživlja skozi mene zdaj, kar ni mogel sama, ne? Ja. Žalosten je tako, veš, ta mala raste, ona je ne vidi, a veš, kaj mislim, to je najbolj beden del tega, ki sem tako, veš, pa moja Lori je zdaj že, zdaj bo 3 in jaz se z njo kar pogovarjam pač o tem, ne, babi Vilma je umrla, lalala, in ona zadnjič mi je lih teta rekla, da je prišla in jaz sem ji kupila, veš, tak polštrček iz njeno sliko in ona ima to pač presepa, ne, babi Vilma je pa pač tako z njo. In ona zanč razlaga in reče teti, ja, tako ka moja babi Vilma, ona je omrla, veš, vsi bomo enkrat omrli. In razlaga, veš, in on je to... Tako, in mi je dober, a veš, ni tabu tema, ni tabu, pa, a veš, kaj mislim, pač, tako je, ful bi bila vesela, ful bi bila ponosna na te, a veš, kaj mislim, tako zdele, jaz se tako poskušam jo ohranjati živo v teh pripovedovanjih, njej, a veš, da je bila ona tudi vzgojiteljica, tako, kaj je tvoja vzgojiteljica Karin, a veš, da je ona tudi to z otroki, tako, in nikoli zares ne umreš, če se ljudje še vedno pogovarjajo o tebi, no. V smislu, a ne tako, v dobrem valjda smislu, govorim, ne, pač tako, da spomin na tebe še vedno živi. Kako gledam? Kako pa si sprejela ti takrat? Ja. Ne vem, meni je bilo, se pravi, pripravljali smo se dosti časa na to. Ona je imela raka in je 7 let je fajtala to. On and off, a veš, tako, pa je pol stagnirala bolezen, pa pol so spet metastaze se pojavile, pa tako naprej. In ona nas je hotla zaščititi malo, no, saj mene pa ta malo, jaz sem se pa hotla z njo pogovarjati, jaz sem googljala, kako se pogovarjati z umirajočim človekom, pač kako naj pristopam do nje, da jaz ne bom dala feelinga, ej, jaz vem, da boš ti zdaj kmalo umrla, a veš, ko sem fulje to čuden, ker nisem vedla, ker se toliko ni hotla o tem tako odprt pogovarjati, a veš, le, jaz vem, da kmalo prihaja, deva se, a veš, o teh stvarih pogovoriti, ali pa tako, nisem vedla, ama ona še ful upanja, ali ga nima, ali, a veš, kaj mislim, da ne bi jaz na robe pol prstopla, pa bi uletela s tem mami, da mi ti poveš še tistih par, ne vem, a veš, kaj mislim, tako, to, kar misliš, da bi bilo, da je nevzam zivno, a ja, se oni se že poslavljajo od mene, da ni tega občutka, hkrati pa mi je bilo pa škoda, ker se mi je zdel, da obe veva, da prihaja, Mi dve se pa pogovarjava kar neki, a veš, kaj mislim, pač... Sam, da je pobeg, ne. Tako, in sem na pol, in se spomnim, da sem pol ene parkrat sem, tako, kaj je bilo, kaj je najbolj ponosna v življenju, tako, da so se pol na to, ali pa kva obžaluje, kva bi zdaj drugače naredila, tako, pa se mi zdi, da je takrat malo tako politično korektno odgovarjala na tiste stvari, tako, nisva nikoli prišle na ta brutalno iskren
le, kole je, pač, pač tole ti dam, vem, ful velikrat mi je dala za ta malo napotke. Le, Tjaša, doit, ne vem, kaj mi že rekla, pol leta, en let, maks, le, a veš, to je, to je tako, to je tako, veš, ona mi je kar te napotke pol dejala, ali pa ne vem, za spat, tako pa tako, pol, ona je ful dobro naredila, ona je men poslala, posnela, ne posnela, kaj zman. Ona je pisala za naj obe sestro dnevnik, un, po moje, da, čak, koliko si star? 33 bom. Pomaš, ti najbrž bi imel, lahko, bi potencialno lahko imel ta dojenčkov dnevnik, ki so bili taki oranžno-rdeči, neki ptički gor, tako tak socialističen dnevnik baby je bil. In ona je to vse izpolnjevala noter. Vse. Kdaj je prvi zob mi zrastel, kdaj je drug, kdaj je 16. Vse. Wow. Kdaj je lase, uno, tretje, kva jem, kva sem skoliko dojenček in to za celo leto. A veš, až kolikrat sem jaz to knjigo brala, ko sem jaz imela tam malo. Jaz sem, in pol, ko sem prišla do konca, sem jaz šele prebrala poanto te knjige in je pisal, da v tej knjigi, da včasih so ženske imele vas, cela vas je vzgajala otroka. Da v teh modernejših časih pa ženske pogosto so pač za te stvari same ali pa pač nimajo več mam in je zaradi tega ta knjiga, da se te mamice lahko obrnejo na to knjigo. Kaj da bi ona vedla, a zastopiš, kaj mislim, da bo meni ta knjiga nekoč tok pomagala pri tem. Ne znam povedati, no tako. In ko je šla, je bilo mal olajšanja za njo predvsem. Ona je bila res zadnj let v takih močnih bolečinah, da ni bilo težko nam jo je bilo vsem gledati, no, tako, res, res to ni bil življenje vreden, a veš, tak, tako, no, ni vreden, da tako živiš sam zato, da si med nami, no, pač, plis, pet naj te že neha bolet, a veš, tako, v tem smislu, pač, valjda bi jo imel ob seb še 100 let, če bi jo lahko imel, ampak pač, ko jo pa enkrat vidiš v takem stanju, si pa tako, ne, pač, to pa res, pač, plis, vse bomo okej, okay, a ne, tako, pol je bilo, mal jeze, mal vsega, veš, tako, ker ni, vse se mi je prepletal med sabo, ali kaj bi rekla, je bilo pa ful dobro, ker je bila takrat karantena, korona je bila, lih takrat, 22, lih, njen pogreb je še bil, pa je bil pa popolni lockdown, to se spomnim in meni je bilo to tako fajn, pač jaz sovražam small talk, ful sovražam in ljudje so že prej, ki je bila mami bolna, so bili ful neobzirni na te stvari. Što, mene je kar na semaforju, sem čakala na rdeči in mi je potrku na šipo in ne znam dolje. No, a je tvoja mami res toliko švoh, ki pravijo? Oh, fuck, staj. The fuck, no? A veš, ko mislim, folk je res, en je res, nimajo, pač, absolutno a to nič. Se res zgodim. To se presežem, oh. Da se res zgodim. In jaz sem bila tako, kva? Pač. In pa je bila zaraz, ko jaz moram iti in pa sem, a veš, ti sam tok, da drag zmeša in pol itak ni dobil odgovora, jaz sem pa spet uno, oh, spet sem se spomenila, a veš, pač nimajo občutka sploh, mi da smo jih ful probavala skozi ta leta, a veš, tudi kasneje sem imela spontan splav, a veš, s temi dojenčki, da, ko to pa da štimala, pa daj mi pismo, mera, zastopaš, kva mislim, kva jaz sem, daj bom naštimala, pust me, a veš, kva mislim, pač lih kar grem čez izgubo, pa pač, fuck off. Ja. Kam jaz to te polagala, tako, a veš, pa ne vem, malo se zrediš, aj noseča, pa daj, brigi se zase, veš. Tako, ja. In sva jih probala skozi ta čas, ko sva javno izpostavljena skozi razne intervjuje in objave in tako mačken ljudi opolno moč, da jim reči, ker verjamem, da ne izhaja to iz nekih slabih, a veš, kaj mi sem vzgibal, da bi pa pritisnil na ta gumb, ampak pač sploh ne pomiseljo, kva lahko s tem naredijo, pač, a ne, tok, da drek zmeša, pa gre, a viš, kva mislim, ka... Ja. In, ja, no, v glavnem, pasel mi je takrat, da se zdaj nazaj vrnem na to, da je bila karantena, da jaz nisem rabila nobenega srečati in jaz sem imela en mesec za izključno žalovanje, kakorkoli sem pač jaz rabila, a ne, takrat jaz se spomnim, sem v hribe hodila, nobenega nisem srečala, tam po gmajni sem se nič, a viš, tako, in mene je to tako sedel. Jaz sploh ne vem, kako bi se v zdajšnjem obdobju s tem soočala. No, tako. A veš, kar po enem tednu nazaj na šiht. Pa, halo, meni, a veš, kaj mislim, meni se je svet sesu takrat. No, jaz sploh ne predstavljam, kako bi bilo zdaj. A veš, ko svet gre res hiter naprej. Tako. Hiter gre, ja. Pozabijo na, na vse, a veš, ljudje okrog tebe. Ne? Pač za njih je pol tako, ok, zdaj pač pogreb mimo, zdaj pa pač prebola, ne. Viš, kaj mislim, pač tako, ne? A se je tebi tudi spremenil
tvoj pogled na svet v tem obdobju, glede tega, kaj je zares sploh pomembno? Kaj sploh je? Je, res je, ampak se moram zdaj, recimo, opominjati na to. Ja. Ful hiter mi je samoumevno. Ful hiter mi je rata life, a veš tako. Tok drvimo, tok se ti skozi nekaj dogaja, da sploh, a veš, se ne znaš ustaviti, pa reči, pismo, a veš, no recimo, tle je uraš, on je tako, on si odpre perček in reče, kva če je ta zadani, no on res tako misel, pač on je, uno, to je moj ta zadan per in njemu sede kasvina, pač on je res idol moj v tem, kdo šteka life, no, a veš, kva mislim, pač tako, no, in jaz pa ful se ne znam ustaviti, ful ne znam, mene dopusti, mene potovanja, recimo, tist me pol, da se mal ustavim, takrat nimam kompa, greva ponovat zmer nekam, ker ni signala, kar je super. In jaz sem takrat čist drug človek, jaz se takrat ne sekiram za nič, takrat znam res cent tukaj zdaj, ta moment, takole, ker so pa skoč. Mi je pa, mi priznam, da me more prav Uroš Mavno, kva je s tabo, da si ostal, no, halo, kva je s tabo, tako. A bi rekla, da sta zato tudi to kompatibilna, tako da, a veš, tudi ti verjetno njemu nekaj daš, ne? Mogoče pa ti njega pa porineš naprej, da ni toliko preveč o temu, mogoče hedonistično mindsetu, ampak siguran, da je tudi disciplina. Siguran si dava, on ima še malo ADHD, možgane, tako da je, se sigurno dobro pač dopolnjujeva, se včasih s tem istimi lastnosti tudi zelo živcirava, a veš kaj mislim, ne, ker nisi vedno sposoben videti tega kot dober. ampak ja, načeloma so pa kar cool team, no, kar se tega tiče, no se dober dopolnjujeva. Eno stvar sem slišal zanič, pa mi je zdaj gor prišla, ker si prej omenila spontan splava, ne? Ja. Da se o teh stvarih premalo govori, to sem že z večjih naslovov slišal, da je kar tudi kle neka stigma, da to se ne govori, a ne? Da to je, a veš, neki tazga, kar zadrž zase, med tem pa se na dnevni bazi dogaja ogromno tega in pač punce, moški, kakorkoli, družine, ne vejo, kako s tem shajati in so zgubljeni. Ja. Kaj bi lahko ti tukaj povedala, glede na to, da imaš to izkušnjo? Mogoče nekomu, ki je zdaj v taki izkušnji, ali pa se mu je pred kratkim zgodila, ali pa ga je strah te izkušnje, kaj bi rekla? Je, da je grozen, sej res. Pač se to je čist legit, mislim, čisto upravičeno, da ga je strah oziroma, da je pač grozna izkušnja je imeti splav, no, spontani, tako, a ne, sploh, če si to res želiš, a viš, kaj mislim, če si ti res želiš tega otročka, mislim, meni bo takrat ful težko, no, in isto, ljudje so šli zelo hitro naprej, jaz sem povedala tudi doma, jaz sem povedala pol tudi javno, jaz sem pol, ko sem enkrat omenila to, ja pač, a viš, koliko mojih prijateljc je imel to, pa niso povedali, sem pa tako, kaj s tabo, zakaj mi niste tega povedali? Ja, ne vem, pač ne vem, se to ne govori. Pač isto to, ne? Ja, direkt. In tudi, ne vem, moji domači, sploh starejši domači, so bili vsi tako, pa kva pa to razlagaš javno, da bi vsi videli, ja, kva, a da mi pa nekaj gre, pa lahko povem, a veš kva, mislim, pač to je bullshit, pač to je life, a ne, to se mi je zgodil, pač, kva ne zdaj, pač, ja, valjda je narobe s tem iskati neko. A veš, kaj mislim, zdaj pa, da sem imela pa splav, dajmo tole, dajmo tole, a veš, narediti nekaj v neko marketinško foro, valjda, da ne, ampak takrat, ko sem jaz to povedala, so mediji kar pograbili, zato ker jim je bilo, kako si rekel, pač o tem se ne govori veliko, ne, pač hkrati je pa to čudovit clickbait za boomerje, a ne, v komentarjih, ki se pol kar vrstijo in vrstijo in izražajo svoje mnenja. Ampak ja, pač men še vedno ni žal, da sem povedala javno to. Pač nisem sama o tem, še zdaleč nisem sama, vsaka peta nosečnost se konča s plavom. In je, pač, tega je ogromen. To so, a ne, ampak ljudje se potem ne znajo s tem spopadati, kot si rekel. A ne, ko nekdo pove pač za ta splav, je nekaterim neprijetno. A veš, to je tako, ka, ne vem, a veš, ko so me za mami vprašali, kako je mami? Ja, pismo slabo je, no? In pa kar zablokira, veš, ko to kar v small talku vpraša. Točno to, ja. In ne pričakuje slabih novic. A veš, kaj, mislim, oni so si rekli, da bom jaz rekla, fajta, ja, dobro. Pa sej bo, ja. Sej bo, ja, a veš, ta scena, ne? In isto je pol tle, a ne, pač neprijetno je, veliko ljudi se ne zna sploh pogovarjati. Načeloma je pa dovolj sam, a bi se rada pogovarjala o tem? Ja. A ti je to pač neprijetno o tem govoriti, a bi rajš, da ne. Pač že sam, da daš človeku na izbiro,
A bi se pogovarjal ali ne, je ful. Pač, ker s tem daš občutek, da si ti tam pripravljen biti za njega. Tudi, če ti je neprijetno, valjda je neprijetno se o tem pogovarjati. Tako, mislim, komu je pa to top, deva mi dve to temo zdajle odpreti. Ja. Tako, valjda, da je težko. Je pa res, da ko daš pa nekaj tazga čez, si pa avtomatsko bolj empatičen in se ljudje med sabo najdemo, ki znamo pol čustvovati o istih stvarih. Ne? Pač težko nekdo, ki mu ni umrl starš, sočustvuje z mano, ker res si ne moreš predstavljati tega, ali pa otrok, ali pa ne, tako, pač ja. ne moreš. In tudi to je okej, okay, če poveš. Ej, jaz si sploh ne moram predstavljati, če skva greš ti. A veš, kaj mislim, da ne govorijo zdaj samo o tem, kaj ne reči, ali pa kaj tako, ampak pač jaz si sploh ne morem predstavljati, koliko mora to tebe boleti, a se bi ti o tem pogovarjala ali pa pogovarjal. Pač ne vem, tako se mi zdi, da to je en super starter. Pol pa itak se odpre. A veš, kaj mislim, ne? Pač ne vem. Meni najboljši prijatelj Žiga zelo pomagal, ker se je s fotrom dogajalo, bi so bi tudi edini od ljudi okoli mene, ki sem jih pač prosil za pomoč, ampak na tak zelo subtilen način. Jaz sem njemu sam rekel, da grejo na sprehod, sem v prvih dveh minutah to povedal in potem so bila eno uro tih. Ampak jaz sem čutil, cool, jaz sem čutil steber zraven sebe. Steber, ki me je gor držal, zdaj mi gre na jok, kaj to govorim. Ne. Ker res, težko mu bom kdaj povedal, da me bo razumel, koliko mi je to takrat pomenil. Ker ni bilo z besedami izrečen nič, ampak jaz sem čutil, da je vse v redu, da mi on drži to. Nekaj. Ne? No to, ne rabo sploh nič reči konc koncov, ne na koncu. Ne, točno to. Veš, ljudje imamo hitro to potrebo, da zdaj bomo pa dali rešitev, pa na svet, ne? Ja. V bistvu je pa včasih dovolj, da ti samo začutiš pred človeku neko krizo, postaviš prostor in samo pustiš, da je. Ja, res je to. In si zraven. In samo si tam za njega. Brez... Je pa res ful lažje, ko se enkrat naučiš prositi za pomoč. Pač to res ni... Jaz sem recimo, ko sem dobila dojenčka, meni ni bilo neroden reči, men je res dele ful težko. Aloh, prosim mi pomagaš to. Ful smo, velik ljudi sam pričakuje. A veš, tako, pa je videl, da sem v stiski, pa ni rekla, če mi pomaga pomerkati otroka. A veš, kaj mislim? Halo? Pač dej reč, vsi imamo, a veš, tako, je pa res, a ne, mi smo zdaj tako, kar smo se prej pogovarjali. Služba, obveznosti, otroc, ne vem kva, vse, glavo imaš okupirano na 100% skos. In moraš biti res ful empatičen, da ti, se pravi, people pleaseri smo o tem čudoviti, pač namreč, a ne, mislim, jaz ful prej porajtam te stvari, ker sem toliko bolj, a ne, pač senzibilna za, ja. za te stvari, ampak no, drugi ljudje pa pač ne, a ne, pač niti včas nimajo kapacitete, ampak če pa ti rečeš, pač ne vem, jaz, če imam še toliko naporen dan, pa če bo meni, ne vem, prijateljca ali pa sestra rekla, jaz imam zdaj le tako jebo, da pač če ne bo zdajle mi en prišel pomagati, men se bo zmešal, jaz spustim z rok, no. Ali pa pač najdem nekoga, ki bo spustil z rok, pa bo šel čez, ne bo mogla v tistem trenutku. Ja, ampak tako, res se svet ful olajša, ful problemov se olajša ne svet. Če pač sam rečemo, no, tako, res načni s tem narobe. Ali pa tudi to, jaz tudi ta mali kdaj rečem, jaz bi dele samo, da ti mene poslušaš, ne da mi daš na svet, ne rabim na sveta. Pač jaz dele se rabim samo skašljati. Ali pa rabim na svet, sploh ne vem, o materinskih pa tako. Ne? Mi, da so si vzgojno, pač, ja, v določenih aspektih podobni, v določenih pa ne. Ne? In pač je res brez veze, da jaz njej pametujem, če ona ne razmišlja tako. Pač, ne? In sem pa tako, a ne vem, mi pol pojamra, pa jo vprašam, a ti rabiš zdaj na svet ali se sam skašljala? Sam skašljala. No. Yes, you go, pač kašle. Tudi, če imam jaz čist drugačno mnenje, kako bi se mogla določene stvari lotati. Ne? Pač, na ta način ostajamo frendi. A poslušaš za to, da boš razumel pa pomagal, ali poslušaš za to, da boš brihten? Ja. A ne? To, če se to vprašamo čisto vsi, pa se zavedamo, pa iskreno prestopimo do pogovora, pa rečemo, lej, sam posluš me. A ne? Ja. Tako, kot si rekla, se skašljam. Bi se marsikaj lahko ful, no, ful. Hitrej rešil, pa ne tlačil. A ne? Ja. Kaj si, prosti, si hotla... Ne, ja, se strinjam. Veš, kaj sem te hotel vprašati? Kaj si pisala komad za mami, s kakšnimi občutki si se soočala tam? Smerala sem skos cel čas. Se tako, pucala, ne? Pucala, ja. Pa to je bilo narejeno v parih minutah. Jaz sem, fora je bila, ta pesem za njo je bila narejena že 2017, ko je bila ona še med nami in mi smo se takrat lih
v bistvu z Urošem in bendom sem šla jaz na en festival in smo to pesem dali. In takrat je bil besedil, če bi bil danes poslednji tvoj dan, a bi bil poln uresničenih sanj, bi si rekla lalalala, no, glavno tako. O, ko me stresale. Ja, in takrat sem jaz ne hotla toliko to pomnik, da dej živ life, stari, dej najt, a veš, kva je fora, a ne tako, dej se zavedi, niti dano. A veš, kaj mislim, takrat je bila ona lih stagnirala, je bolezen, juhej, smo zaštartali, a veš, kva mislim, in pa ona spet nazaj na šiht, pa kva imamo na šiht, pa a veš, tako, pač to nima fucking veze, pač tako, to je tok nepomembno, pač s čemer se ti zdaj spet nazaj ukvarjaš, le kva si dala čez, kva se, kva da fuck ima to veze na šihta, zastopeš, yeah. Tako. In potem smo pa v bistvu, ta pesem jo je takrat ful ganila in tudi vse nas in pač tako je bila. In ko je pa umrla, sem pa v tistem tednu, ko je umrla, sem pol v bistvu ta tekst pa spremenila, sem pa pol naredila, v bistvu melodija pa je ostala ista. Mm. Tako da smo jo potem v studiju posneli first take samo s klavirjem in ko smo jo posneli, smo se obrnili vsak v svoj kot, jaz sem bila tam v kabini, Tonc je šel v svoj kot, klaviaturist je šel v svoj kot, Uroš je šel v svoj kot in smo se smerali 10 minut vsi, ki smo jo, pač, in smo bili tako, to je narejen komad, mi smo najprej delali pilota, kao, deva sami dva s klavirjem posnet, pa mu pa videla, bomo dal še kakšen kontrabas, bomo dal boben, bomo dal kej, in takrat smo mi to posneli in je bilo, tako, pa to je narejen, to je točno tako le more biti in točno tak more iti med ljudi in je točno tak šel, ne editiran, tako, pač pesem za mami, taka, ki je na YouTubeu, pač to je bilo točno tako, ko sem jo zapela, točno tako je, pač nič editirano. In je, se mi zdi, da zato tudi tako močna, no, se mi zdi, da zato tudi tako folka jo začut, ali pa, pač tako, in tudi na koncertih si to delam, da to pesem zapojem in si to delam. Ja, pač grozen je včasih, res mene to, kdaj pahne sploh zdele, a veš, zdele sva imela dva taka velika koncerta, mislim, da je bilo 2 ure pa pol ljudi, malo manj, a veš, tako v, na obeh večerih skupaj. In jaz sem bila tik pred tem, da povem to veselo novico, da bom jaz dobila, da bom Amida dobila novega dojenčka, ne, pač. In jaz sem tako, in fucking je ni, pač, in je ni, ona ne bo mogla tega zvedati. In je bilo toliko hodo to pesem mi pet, jaz sem se šla prav v zadnji, jaz sem bila tako, zdaj pa pač, jaz grem dol, hvala lepa, pač, ta nasleden komad, hvala Bogu, imel steki sam. In sem šla jaz dol in sem se še dolc mi izdrila ful časa. Pač tako nisem, a veš, do sape prišla. Tako ponavad, ja, tečejo solze, sej si tako ganjen. Ampak dele, te dva sta me pa razmonterala totalno. No in še kar, a veš, 4 leta, lej. Mm-hmm. Pa je še kar isto. Ja, in občutek je še kar močen, ne. Ja. En občutek je še kar močen. Mogoče ta potreba po tem, da bi bilo drugač, da bi bila klene. Ta, je, ta te kar lohka. Veš, jaz tudi, ki sem za ta malo, a ne, pa ki se je rodila. Pač jaz sem joku sam zaradi a ne? Fotra. Ja. Ne. Mislim, ja. Pa ne tako joku, da bi bilo uno mi težko ali pa kar, ampak tekal je iz mene. Ne, ja, preprosto. Ja. Ga pa velikrat sanjam. Tudi jaz. Ja. In mi je čuden v sanjah, ker občutek imam, oziroma zgleda mi vse v redu z njim, jaz se pa v sanjih sprašujem, koliko časa boš ti zdaj šel? Aha! Kdaj boš zdaj ti umrl? A si ti sploh umrl? In je full trippy. Jaz imam pa glih kontra, jaz imam pa, da jaz se zavedam, da je ona umrla. Samo, da so se mi dve zdaj spet srečale. Se pravi, tako, na enem križarenju smo bili. In je bila mat tudi tam, veš, kaj mislim, mi smo bili tako in sva debatirale in z Lori se je igrala, še nekaj sva se za varstvo menile. Pač... In jaz se nisem hotla zbuditi iz teh sana, zato pa že sem bila tako steki, pust me. Pač ta mala se je nekaj, a veš, zbudila, pa on tako, jaz so tisto blečem, pust me, dele, pust, čak da grem nazaj, čak da grem nazaj. In men doskrat rata iti nazaj v sanje, pač da jaz od tistega trenutka naprej pol sanjam. In mi ratal. In nisem se hotla zbuditi iz tistih san. Tist je bilo pa toliko, toliko pristno, no, sam ti povedi, pa takrat ni bila nič bolna, veš, tako bila je, taka, veš, in je bilo, toliko je bilo lepo videti, ne vem, ne znam ti povedi, vidiš, dele. Ampak ja, pač v teh sanjah trip je, ja, pač, ker pa se pa zbudiš in si tako, fa, kar neki, no, pač, da ni tega zares. Ja. Pismo, ja, ampak ena hvaležnost pa tudi zato more biti ustata, ne, ono tako, da veš, takoj se pol aktivira ta človeški um, lej, če nikle ni res, a ne? Ja. Kaj ni res? Kaj pa mi, a veš, tukaj
nekak, zakaj podcenjujemo naše sanje, a ne? Ne uno, da jih probaš razumeti. Ja, ja, kaj pa če res takrat prišla pozdrav pismo? Veš, tako, kaj pa če se takrat dejansko še en svet dogaja oziroma ti podzavest lahko doživlja tisto, kar mogoče misli, da bi rabila doživeti. Ali pa kaj. Ja. Dejansko to se zgodi, zato ker ti se zbudiš z nekim občutkom. Ja, ne vem. Meni je tako, no, jaz sem glede teh stvari, kakor vsak mu prav pride in ja, paše. Ne? Pač, lej, če ti to verjameš, če jaz to verjamem, pa če men polaži, pač ja. Zakaj ne bi mogla jaz verjeti, da je ona mene prišla pozdraviti v sanjah, ali pa zakaj ne bi mogla verjeti, a veš tako, ne, ne vem, pa si jaz rečem, veš, daj sem tako, daj mami, če si tle, daj če si tle, daj please zrihti tole, please, jaz ne moram, veš tako. In pa se ne zgodi in pa sem tako, ok, lej, mogoče pa imajo oni, a veš, neko količino energije, ki jo lahko porabijo za nas na tem svetu. A veš, kaj mislim, da ona malo špara, pa da si rekla, lej, bom pa naslednji nekaj mi pol ja, ja. Mozak. Pač fascinantan je, kam pele ti lahko. Pelje glava, ko se soočaš z izgubo. Ne, tako. Mm. Sej so tudi vere na podoben način. Ne? Ene verjamejo, da duša zapusti, ene, da se reinkarniraš, ene, da, a veš, tako, ne, je nikoli, mislim, bomo pa zvedeli, ko bomo vsi umrli. Pač. Ja, ja sigurno, ne. Ampak mene res ta del bi me res zanimal, kako je, recimo, oči gledu na svet v tistih zadnjih dneh, ne. Ker on je sprejel smrt. Jasne. On je, velikrat sem ga videl, je bil samo gledal je v neko točko na steni in je bil samo čist miren, zamišljen. A ne, in mi je bilo to tako uno, kaj zdaj ti veš, a ne? Ja. Sam mogoče tudi ne bi znal povedati, ker verjetno, če bi ga jaz vprašal, bi bil tako pač vse nje, ali pa kaj ja. Tazga, a ne? Tako da z razlogom pol tudi verjetno nisem, ampak ja, ta del mi je tako malo tako mikaven. Po si pa istočasno rečem, so zvedel, potrpiš ljubot. Zih boš umrl, neč bat. To mora, kar nekako si. Neč bat, ne. Ampak ja. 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 Sem pa zanj sanju pa kuška od kolega, ki mi je umrl, pa ga nikoli prej nisem sanju. V sanjah sem ga božil in pač direkt tak občutek je bil, kada bi bil kle. In sem bil tako uno, ok, v redu, verjeten je pač srečno pršo česko, karkol, ne vem. Ja. Ampak je bil, občutek je bil umpristen. Ne tako uno, kaj sem videl, pa kje sva bila v kjeri sobi, ampak pač prav uno, spomniš se, kako je bilo, ki si ga božo, ne? Top, mislim, te sanje so res, mislim, jaz imam zdaj sicer obdobje nočnih mor, to je drugače v nosečnosti dost pogosto, no, te čisto živo nočne more, pač tako, da imaš občutek, da sem sanjala, da sem Lori našla utopljeno v bani. In ko sem se zbudila, sem bila itak čisto, no, pač, ko je sanjam in pol, ok, sem se malo zbrihtala, ajde, bom probala zaspati nazaj, v isti trenutek, v isti šok, v isto jebo, a zastopiš. In nisem mogla ven iz teh sanj, dokler nisem dejansko stala, sem šla na WC, pa še nekaj sem po telefonu podrkala, sam zato, da, a veš kaj, mislim, da ni bilo, da sem malo preusmerila misli in šele pol ta tretjič, ko sem nazaj zaspala, me ni vrgel nazaj v tiste sanje, recimo. Pač grozne sanje imam jaz dele in je, uno, sem za vsako noč, ki jih nimam, sem tako super, sem spala danes in tako grozen. Ja, in kar ostane z mano pol to. Ta del je nekaj tudi, ki se mi zdi, da ni dost govora o njemu, da pač moški pa ženske smo po naravi toliko drugačni, a ne, v nekih odnosih, pa drug od druga pričakujemo tako, da se bo obnašal, da ga bomo mi razumela, ne? A štekaš, kaj mislim? Ja. Pač mi, jaz nikoli ne bom mogel razumeti, kaj pomenijo hormoni, kaj pomenijo te mood swingi. Ja. A veš, če jaz gledam zdaj skozi oči moške, sem tako, pač ti si malo zmešana, a kva je, stari? Kako si lahko prej, ok, čez 5 minut si pa pač totalno druga oseba, ne? Ampak ja, nismo kle za to, da se razumemo, kle smo za to, da drugmu pač dajemo oporo in damo tisto, kar drug ne more dati, ne? S te, ki je zmer zdaj govoril ta prve 3 mesece, še mal. Še mal. Pa bomo jaz to hudga ven, še mal. Sem la tako sunla, še mal. Ampak ja, pač dejstvo je, no. Ampak takrat se ti res zdi, ali to dovolj vredno, da se pač kar zjoku, ali pa kar pač ven padel, ali pa pač pa greš kar v histerijo, v smeha, zato pač kam. Pač res je. Pač čudno obdobje za žensko. No, meni so bili prvi 3 meseci probeh zdaj kar naporni,
pol je pa un pregnancy glow prišel, pa je bilo pa men top it noseča. Če bi bila jaz lahko skos 6 mesecev noseča, jaz bi bila skos 6 mesecev noseča. Pač to je to. A da prvih 3 dni? Ja. Da imaš trebuha, ne rabeš noto lečiti. Vsi ga občudujejo pravzaprav. Veš, kaj sem tako? Lase rastejo kar nori. Tako vse je top. Tako brce čuteš. Tako res je luštan obdobje. No? Tako, pa bi pa rodila todlerja, če bi lahko. Da preskočiš to prvo. Prvo leto. Pa da si tudi ti tako je okej, okay, da nimaš ja. Tega... Če bi jaz lahko, a veš tako, da bi od enega leta naprej, da bi, pač jaz imela po moje 10 otrok lahko. Mene ta newborn tok izčrpa, jaz ne vem. Pač ni mi tista, veš, tako, ne znam pojeti, ampak bolj, tako, to, kar ima zdaj Lori, oh my god. To je kaj, 3 leta zdaj si rekla? 3 je zdaj Lori, pač to je pa... To je pa, jaz pa tle kar uživima, zastopiš, kaj mislim. Tle sem pa res starš, ti to kaj hočem biti, veš, tako, in je res dober, res dober. Tako da se veselim, no, se bo tudi ta faza, pa bo zdaj spet drugačna, ker bo v bistvu ta mala z dojenčkom, pa bo pač ta nova dinamika, pa neki, ampak to hitri tak rastejo, da se vidiš, kam so šli te 3 leta. Tako je, mislim, že pred 10 mesecih vidim, pač, ker skozi nekaj novega. Ja. Drugač pa, jaz sem to Ani, moje ženi, večkrat takrat povedal, meni je bila ona, ko je bila tam 8 mesecev noseča, 7-8 mesecev noseča, meni je bila ona tako lepa. Ja, no. Ko, njen telo, kako je izgledal, a veš, a pa što polnost, te... uno, ja. Ti nosaš življenje, star, pa tako lepa mi je bila, a šteka, žensko telo mi je bilo lepo v tej fazi, ne uno, kar je neka stigma, da je nam ti pomošeč, uno, oski boki, velika rit, ne vem kva, vse, a ne? Pač to, stari, da vem, mene je tist takrat pač mi je dal vedeti, da sem dec, mislim, da sem ratu odrasel moški, a ne? Ja. Tako, da ni bilo uno, a veš, ka ona je pa bila malo nesigurna, pa ja, pa tam se mi malo poznači, prav je pol tudi ona sprejela, je bila tudi glowy, a ne, pa une oblekce, kako so ji vse pasale, pa to. Ja. Ampak ja, meni je bilo to nekaj najlepšega, kar sem res videl in takrat sem bil tako pač ti še meni to košec zdale, a ne? Pa tako, ona pa misli, že noli kašno sem celo polna, mno gordo. Ampak res ne, je bila zelo lepa nosečka, tako da, ja. Ja, privilegija biti noseč. Pismo, res, sploh, kaj slišiš, koliko zgodb je takih, da ne morajo imeti otrok, ali pa da jim ne rata, ali pa da je, ne vem, par spontanih splavov. Mislim, meni je isto, a viš, ali pa ta debata o splavu pa tako kot odločitvi, meni aha, je tudi to čisto okej, okay. A razumeš, kaj mislim, pač tako, jaz sem dala spontani splav čez, pa še vedno zagovarjam, da bi pač vse ženske mogle imeti to pravico. Se strinjam. Ker, a viš, to je, tako no, ne vem, mogoče sva zdaj malo že zajadrala, ampak pač, mogoče, ja. Tako, meni je pomembno, da se vsaka lahko zase odloči. To, kar, a viš, kaj mislim, se strinjam, tako no, in da ima pri tem podporo, če nič, od nobenega drugega vsaj od države. Hmm. Ja, ne, kaj se strinjam s tabo. Se mislim, da se o tem dost, da je to neka tema, ki se dost tudi premika v tisto smer, ki si pač kolektivno želimo, da gre, a ne? Bosta pa vedno 2 pola, a ne? Seveda. Zdaj, a veš, bistveno je samo to, da se te 2 pola najdete na sredini pa reči, tlej, kaj je res dober za osebo, ki je na tej strani, ki to doživlja. To se bo vsem dogajalo, to je največji paradoks, tako, ne? Ne moreš ti vzeti odločitve. Ja. Odločitve. Sam pol bo nelegalna odločitev, pač, oziroma pač, a ne, če bomo to odvzeli. Vse ne bomo, mislim, po moje, da ne. Upam. Ja, jaz mislim, da ne. V našem svetu, torej v tem malo ja, bolj... Ja, poglej Ameriko, kam gre. Ja, pusti Ameriko. Amerika gre itak v propad, če mene vprašaš, že kar nekaj časa, ampak jaz ne vem, kako sploh še pač lahko zdržijo to, kar se dogaja. Ko meni je bil včasih ta homeschooling, sem bila tako... Ko se preseravajo ljudje, a veš, kaj mislim, pač tako dejno, homeschooling, javno šolstvo je zakon, a veš, kaj mislim, zdaj? Če bi bila jaz v Ameriki, v življenje damo javno šolo otroka. V življenje. Pri nas je to še zmer le za enkrat. Mi živimo v... Ne, ostane v tem raj, smislu, stane. Zdaj govoriva, a veš, kaj mislim, pa se je bilo že v Srbiji, se smo, a ne gledali, a ne prihaja tudi v te konce, ampak tako se mi zdi, da pri nas vse... Da imamo še kar nekaj časa, no, da bojo naši otroci v enih semi normalnih razmerah živeli. Ja, ja, ja. Ne, tudi vzor moramo dajati, ne samo otrokom, tudi sovrstnikom, tudi drugim staršem. Tako mislim, a veš,
fajn je dati prostor, pa da je rato prostor, zato da ti danes lahko dosežeš ogromno število ljudi. Najem za primerjavo tvoj video ta za mami na YouTubeu, kaj ima milijon, 600,000. Ne vem, koliko, sploh nisem gledal. Ja, nek... Caca, mislim, da. Predstavlj si 600,000 ljudi, da sedi pred tabo. A ne, to nisi nikoli ja, mogel dosežiti. Ja, in danes to moč imamo. In je treba... Ja, internet je lahko ful fajn, no? Točno to. Sam vzorniki, ljudje, ki pač se pogovarjamo o takih stvareh, to je treba delati in tle je treba ustrajati in si pustiti biti avtentičen. In, a veš, zato te je tudi po moje toliko ljudi podprl, ker čutijo, da tudi svet to rabi. A ne? Ja. In tudi vesolje tukaj pomaga, pa reče, ja, to rabimo zdaj. Zdaj gremo v to tranzicijo proti temu bolj nekem povezanem svetu, iz ljubezni, ki deluje, da se soočimo sami s sabo, a ne? Pa ne delujemo. A ne? Tako da, jaz mislim, da je to vse povezano in da se z razlogom dogaja točno v takem tajmingu, ki se more. In da so z razlogom generacije pred nami niso znali na ta način delati, ker so mogli nas postaviti v situacijo, da smo mi zdaj to sposobni narediti. Ja. Ješ, in tako pač, ja, lobi drugat s tabo dela, lobi ti dal več te neke občutka lastne vrednosti, ampak kaj so pa oni dobili? Se to. Ja. Kako bomo mi njih razumeli? Dajmo probati pač razumeti sebe, pa biti odprte glave, da so oni tudi... Vse takrat... to je pol tist, ne, kad ciklaš, ampak dejansko je to, ne, pač vsaka generacija omil prejšnjo generacijo, ne, kar se tiče ali vzgoje, ali pa pač načina življenja, ne. Tako da, zdaj je pa na nas, ne, zdaj smo pa mi tisti, ki ustvarjamo novo generacijo, bomo zafurali ali ne, bomo pa videli čez 15 let. Ja, in ustvarjanje lastnega podjetja, lastne blagovne znamke je nekaj tazga, kar ti definitivno tukaj pomaga, ne zavedajo se pa ljudje, koliko je tukaj dejansko tudi težko, čez kaj vse je treba iti, koliko je treba biti potrpežljiv, a ne, pa bi še mogoče s tabo še malo to tematiko, ker se mi zdi, da bi bilo cool s tabo pobrskati malo po nje. Kdaj bi rekla, da si v življenju začutila, da si pač šla na svoje? Ja, to sem bila 23 let stara. Takrat sva šla midva na svoje živet. Aha, ok. Takrat sva postala pač samo od sebe odvisna. Ne? Ja. Sva šla takrat sicer najprej v najem enega stanovanja in tam sva bila kva, ne, 4-5 let. Pol sva šla pa pač v svoje stanovanje, v katerem še danes pač živiva. Ne? Tako da v tem smislu življenja tako, kar se pa tiče podjetništva, pa po porodniški. Jaz sem prej bila zaposlena na osnovni šoli, pa sem pa imela porodniško, po porodniški sem pa SP odprla, sem pa pol v bistvu si čutila, da je začela, čas. Ba ja, tako, takrat je tudi bilo pol, že tudi najna karjera mobil na vzponu in tako, sva se začela tega mobil resno lotevati. In je bila taka logična posledica. No? Tako da zdaj pa glih letos sva postala davčna zavezanca in to je... to je res pač... Ne vem, to so se glih zanč pogala. Bolj delaš, bolj imaš občutek, da si broke, jaz ne vem, pač... A veš, kaj mislim s temi davki? In mislim, tok je enih stvari, ki se jih moraš na nov naučiti, tega te noben boh ne nauči, a zastopaš. Ja. Kva je zdaj to z dohodnino? Kva je to, ko se vsak mesec nekaj poračunava? Jaz nič ne štekam, a zastopaš, jaz sem bila dneve in noči z računovodkinjo na vezi in jaz tako, Maja, a jaz zdaj to prav razumem? Ja. A se pravi, če midva izdava, a ne se pravi, račun pa je tok davka, pa če midva dobiva račun pa je tok davka, a to se pol poračuna med sabo? Ja, in kaj pa, če en nima pol davka? Kaj, če ni zavezac, ne, ja. Pač, toliko konfuzno je vse. In ti se moraš to naučiti in od tebe je kar pričakovan, da boš to kar vse iz prve, a veš, tako pač, v glavnem. Ja, težko je. Ful, meni je res, pa nimam se tako za nega zabitega človeka, tako hiter pogruntam te stvari, tako se hiter priučim, ampak tle je bilo pa toliko informacij na enkrat, da me je počesal čist. Jaz, nači za šega. Pa še zdaj sem kdaj tako, čak. Jaz že, ker sem odprl SP, se spomnim, pač jaz sem bil čist presran. Jaz nisem vedel, a delam prav, a delam narobe, a me bojo že zdaj zaprl, a me bojo čez 20 let zaprl, če bom neki narobe naredil, a še na začetku, ker res pač ne boš neč kiksenta. Ne? No in pol pač itak, 2 meseca imam jaz to odprt in jaz dobim prvo domov. Opomin. Ne, izvržbo. Ja. Da ne plačujem prispevko in jaz napizdim une na spot točki, da kva se grejo, da za kva moram jaz zdaj to plačvati, a ne.
Tako, gospod, vi prispevke morate plačati, če imate SP odprta. Pa, zakaj, če sem SP-ovc, jaz pač nič ne rabim plačovati. O, koliko si luškan. Ja, ja, oni so mene gledali, so bili tako, pač, mlej, jaz ti predlagam, da si najdeš računovodstvo. Jaz tako, zakaj rabim računovodstvo, če mi je kolega rekel, da to sam dela. Ne? A ti je kolega rekel tudi, kaj vse je naredil sama. Ne? Pa sem tako, ne, to mi pa ni povedal. Je rekel, to že sam pusto. No ja, in pol sem jaz une izvržbe pač plačil in jaz tako, ok, zdaj pa bo v redu, poka še ena izvržba, ne, ker ti itak dva mesta za kasnitve pridu. In jaz tako, dokdaj bi jaz zdaj to plačval, ne, meni pa itak vsak evro takrat pomenil. Ne? No ja, in pol pač zdaj recimo, veš, ljudem, ki mi pridejo kle, pa joj, pa je SP odpirat, pa prispevki, pa to takole razložim, ne. In tudi že vse pač, koliko lahko ti zaslužiš, da si 4% obdavčen, 12,5 itd. Ampak sam zaradi tega, ker sem jaz že toliko časa v igri. In edini, pač edini način, da se ti podjetničva učiš, je, da začneš... Pač narediš, pa se vržeš. Greš. Ja, in ja, strah te bo, čez vse emocije boš šukrat 10 v zelo kratkem času. Pač pa predvsem jeza. Predvsem jeza pa frustracija. Bo tako, ja. Jaz sem si pol zapiske delala, pa sem pa istem bila, pa sem se snemala. Voice recorder sem si dala, et sem bila tako, in ona mi je pol razlagala, le tle, le imaš pa pomaš pa te virmane. Kva da fuck so virmani? Kva je to zdaj? Ja, to boš pa vnesla v Halkom, pa ne vem, kva je Halkom? Pa jaz to grem nabaviti, na banko, ke? In jaz pol uštekam v mojega MacBooka, pa jaz kličem ke na pomoč, pa jaz ko, ej, meni ne zazna. A ja, zato, ker ne dela na MacBookovih, samo na Windows. Ja, pa, a mene en zdaj bava, zato boš, in zdaj grem enkrat na mesec fotru dol, računalnik. Ja, pa ne, sem gor uštekam ti zblesal ključek noter, in plačam tiste plače, zato, mislim, ja, ja. Tok, ne res, to je, pač jaz res ne spim, no, med tednom, no, ja, ki pravijo ljudje, veš, ti so ob sobotah, poješ med tednom, pa počivaš. Ja, ja. Mislim, res ne, polje... jaz sem z računovodkinjo navezi med tednom. Pa še ostale stvari, pola, ne, še ostale stvari, veš, ker so ti enkrat, ki imaš ti redno plačo, pa si ti navajen na to redno plačo, ker enkrat nimaš več redne plače. Pa si ti odvisen od sebe, kaj bo preletel na to mesec psihično not. Psihično je to pritisk. Psihično, stari. Jaz sem bil v situaciji, ker pač 4 mesece nisem zaslužil nič, ker sem pač en biznis postavljal, ki ni bil profitabilen in moj denar je šel noter, zato sem jaz drugi ljudi plačval. In kar naenkrat sem se jaz gledal v špeglu noter v dvigalu in sem si rekel, stari, lej, boš šel v Lidl delati, ni panike, a ne. In sem bil tako, ja, pač pripravljen sem it, če mi fucking ne rata, mi ne rata. Pol sem pa preboj naredil, a ne. Pol se je pa obrnil, ker sem dejansko dojel, kaj sploh jaz moram narediti, pa da moram malo spustiti ta straha, bo ali ne bo, pa se fokusirati na uno, kar imam pred sabo, a ne? Veš, ne. Jaz sem bil ta strah ful močen, ker sem bil navajen lepe redne plače. Lepe. Tako, pač, se pogovarjamo 2 jurja neto, klele, lušno. Brez kakršnega kol zajbavanja, ne vem kaj vse, a ne? In kar naenkrat to ni več. Prv mesec si ti že, ja, dober, se bo naslednj. Ni. Stroški ostajajo. Zraven še SP stroški. Samo varčevalen ga praznaš in to je to, ja. Kje smo mi zdaj, ja. Ja, ja, je res to, je scary. Pa pa, mi da malo pa še tako, ne, jaz sem imela pol tudi izgorelostjo države, valjda, ne, ker to je pa pol ena od teh posledic, ne, zato ker ti pa pol si tako, valjda se nam še iz belega kruha norca delo. Ja, ja. Bomo vse vzeli, ne, kar pride, tudi če pač crknem zraven, zastopaš, faza, pač, ja. To je juhej, ne, gremo in... Jaz sem blebetala že, jaz sploh nisem več govorila smiselnih stavkov, jaz sem bila toliko utrujena, da nisem mogla spati. Ko nisem mogla spati, ampak jaz nisem mogla biti bolj utrujena, pač grozen je bilo, jaz sploh nisem, se pravim, stavko več tvorila, zato malo nisem mogla več normalno skrbiti, jaz sem bila res čist, jaz sem bila lih ta zaden stadi preden bi pač dejansko mogla iti nekam na hospitalizacijo, pač tako res, jaz sem bila toliko izčrpana. Ker li zaradi tega, pač zato, ker valjda moraš, zato, da bomo preživeli, ker zdaj pa nisi sam ti, a veš, a ne, jaz imam še otroka, kaj je zdaj odvisen od mene in jaz se grem tlele neko musko, a veš, kaj mislim tako, ne, in poleg tega, jaz sem imela še doma ful pritiska, a veš, tako, pa kaj ste šiht spustila, pa, a veš, kaj mislim, zdaj boš pa tlele, kaj pa če ne bo, kaj pa če bo to, a veš, in sem hotela se še dokazati, le, kaj jaz moram, jaz lahko vse in stari me je tako počesali, tako da zdaj, so tako, lej, ne vem, pa pride kakšen last minute ponudba, pa bi jo mogoče lahko sprejela, pa so tako,
Ja, ja. A bo vzela tole, ali sva prezmatrana, prezmatrana. Hvala, nisva več frej. In pač privilegije pride do te faze. Res je. Privilegije, ja. Da zdržiš to fazo, dokazovanja to fazo, da vse vzameš samo zato, da pač preživiš, ja. Da priješ pol do te točke, kjer si ti lahko unali, tega pa ne bomo vzela. Ne? Ja. In tako, tako gledava. Mogoče malo spadaš, kdaj v očeh koga aroganten, ampak vsi, ki tako vidite, te osebe zavedite se, da je ena težka, težka pot, da ti priješ do tega in ja. Da z razlogom rečejo ne. Sigurno. Ne je imeti osebno, ampak pizda, starik, priješ do te točke, da ti dejansko greš iz te faze ja, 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 v fazo ne, si ja. Lahko tako ustaviš se pa si malo čestitaš. Tudi zdele prihaja čas dobrodelnih koncertov. Mhm. Pač mi da sva mogla mejo, mi dva se vedno rada odzoveva, pač niti, da bi a veš, tis, če nama plačate, pride, če pa ne, pa pač ni tako, res velik. Ampak zdaj sva si jih omejila od zdaj do konca leta, lej 8 dobrodelnih koncertov bo vas prejela. To je velik. No ja, sej to, ampak meni se je zdelo, no, zdaj pa ljudi puščam na cedilu. Ampak sva rekla, lej, in to sva tudi povedala, lej, mi da sva si dala kvoto 8, mi da sva imela tako koncertno sezono letos, tako poročno sezono, ta mala izkus v varstvu, lej, pač, to je najin maksimum in žal je že zapolnjen. Pač jaz upam, da boste razumeli, da ne bo kakšne zamere in se slišmo pač drugo leto, ko boste spet delali. In enostavno ne moreš se pol bolj razdati. A veš, mi je pa škoda, ker a veš, enega postič na cedilu, za nekoga se zbira denar, ful je beden. A veš, ja, tako? Sam sprejmejo, a ne? Bolj je v tvoji glavi to, da ja, boš koga pustil na cedilu. Težko je reči ne, a ne? Ampak sva se naučila. Jaz imam s tem reči ne. Ja. Ful težave. In prehajam pol zdaj v to obdobje. Pač, da ne rabaš biti nesramen, če rečeš ne. No? Tako, to je zelo, zelo pomemben vidika. Ne? In pač se lahko obrazložiš, zakaj je ne. Ne? Mm-hmm. Pač in smo še zmer kar vsi kula. Ne? Tako da nekje moraš pol črto potegniti. No? S tem ima zelo velik ljudi probleme. Postavljanje mej, ne? Res. In bolj, ki spoznavam te druge zgodbe, kar men ful pomaga, ne? Ker dobim druge perspektive, čeprav oni mene mogoče vidijo kot mentorja v tej situaciji. Se jaz veliko naučim. Zato, ker slišim, a veš, določene situacije, kako grejo čez to, kako so se oni naučili postavljati meje, oziroma zakaj mislijo, da jih ne znajo, ne? Veš? Mene je bilo ful dobro, to sem jaz na psihoterapiji. Vadat. Ja. Nekaj je bilo, ne vem, v enem studiju za risanke in mi šlo nekaj na živce, veš, kaj je en tehnik delo. Imel je en svoj sistem, drugačen, kot so ga imeli vsi ostali. In veš, da to tako na živce. In jaz uraš v pizdin doma, pa fuck, kako, a veš, pa vsi imajo tako, a samo on, on pa tle neki, on tako, zakaj mu pa ne rečeš, pa tako, pa kaj mu nekaj, pa, ja, on tako, pa tle se meni pizdiš, ne mu pa noš reka, pač kar nekaj, a ne, pač povej mu, pa se ne rabeš biti nesramno, povej mu lepo. Jaz tako, okej, jaz sem zdaj, lih iz psihoterapije sem tudi prišla in takrat je bilo tudi tako, vadi, pač postavlja se v take ne, a veš, ne moreš iti zdaj kar do ta največjega bulja in začeti pri tem. A veš, kaj mislim, da z njim začneš vadati. Ne, pa tam mehnih stvarih začneš, pač tako. In jaz res se doma pripravam, kaj mu bom rekla. In jaz mojemu reče, in on tako, a ja, cool, ja, prav, bom drugač začel delati. Sem pa tako čak. Tako, ja. Čak, kako to misli? A zdaj to, a zdaj sva mi da to rešila, ta problem in se je rešil. In jaz sploh nisem bila nesramna in postavila sem neko, a veš, željo neki tako, kam išlo na živce, pa sem povedala, ej, to meni kul, cool, ali tako, in kar je šlo. In pol, ja. Ko imaš več takih dobrih situacij, ko večkrat greš, večkrat rečeš in ugotoviš, da je v bistvu pač se kar nad slabega ne zgodi, pol to začneš ful bolj pogosto početi, ne, pač in pol se, a ne, postavljaš, a ne, hkrati pa tudi moraš ti se zavedati svoje vrednosti. Tisti, ki se je ne zavedajo, jaz sem se jo z leti priučila videti. Ja. A ne prej jaz, a ne na začetku, a ne valjda, če ti oseb ne misliš, kot da si ti vreden, da ti lahko rečeš ne, pač ne boš, a ne bo to tok teži, a ne. Zdaj, a ne, fajn je bilo, da sem se jaz našla v nečem, kjer jaz menim, da sem dobra, a ne, pač in tle se jaz ne pustim jebati, opa. Ni pa nekaj stavljati, to se kone. Sorry, ne vem, jaz, dobre, a se, ja, pa sej neodvisen medij, kaj? Sej res, kurat. Ja, kar nekaj, no. V glavnem, zdaj sem se našla v področju, kjer sem močna, kjer sem suverena in tle se ne pustim, a ne, tako vedno, ko pa pridemo pol do kakšnih, ne vem, ali vzgoja, ali pa kakšne take stvari, veš, tako sem pa spet v stiski in se moram,
moram se pripravljati, da se postavim zase, recimo, pa za to, v kar verjamem. Sigurno, ne? Pa da tudi ti, ko greš postavljati mejo, da prideš iz neko pač proaktivno rešitvijo. Veš, ja. Jaz to zelo komuniciram, pač sploh svoji ekipi. Ne? Lej, ne mi hoditi jamrati. Vpraš sem sebe, kaj si želiš od tega sestanka, ki ga bo imela. Pra seb zrealiziraj scenarij, po katerem bi bil ti zadovoljna. In bova vse rešila. A ne? Če pa ti prideš do enega pa rečeš, ej, to mi pa ni všeč, da delaš, a ne? Zakaj pa ne? Ja, ne vem, pač ni mi všeč, zato, ker me imaš za norca. Kako pa te ne bom imel za norca, a ne? Kaj pa bi si želel, da je drugač? In pol si kle, folk zgubljen. Tako da pač prvi korak je že to, da ti neko proaktivno rešitev pre sebi najdeš, a ne? Ja. Pa je kle recimo lih Amadej, a ne? Kaj je prišel do mene pred kratkim z eno zelo dobro rešitvijo zase. In mi jo je predstavil in sva bila zelo hit zmenjena. A ne? Okay. Amadej pol leta nazaj ne bi na tak način pristopil in bi se gledala. A ne? In to je v mojih očeh rast, da si ti sposoben sam sebe skozi proces spremljati in se vprašati, kaj pa jaz lahko naredim, da bo me ta človek na drugi strani bolj razumel, pa bo vedel, zakaj jaz mejo postavljam. In kaj, kasno mejo sploh hočem postaviti, a jaz sploh vem, ali grem jamrat. Exactly. To mi ni všeč, on mi ni všeč, to mi ni všeč, a veš, to je pol tist, ki se dogaja večinoma nedirektno in ostaja v glavi, a ne? Yeah, veš, jaz tudi moji, ali pa komorkoli, ki mi pride, pa mi začne čez enega neki govoriti, ali pa neki kvajun na redu, pa to v nogo, pa to bi mogel drugač delati, pet pa mu pove, a ne? Ko se kle ful strinjam z Urošom. Ja. Pač, bod pogumna, stop zraven, povej, kaj misliš, sam tako ne se da sprosti. Ne rabeš biti nesramen, sam to, meni je, a veš, pri meni je tako, da se ti bilda, dokler ti pol ne vseka po člonc in pogre pa v maloro vse skapa, zato paš, kaj mi se vrej. In jaz imam zato, ker jaz samo takrat, ko sem postavila mejo, je men prekipel. In takrat sem bila nesramna in pač jaz sem imela to v glavi, to je bila moja asociacija s postavljeno mejo. In sploh nisem imela teh mini. Ej, prav, hvala za ta nasvet, za katerega te nisem vprašala. Jaz bom še kar Lori tako vzgajala, okej? Okay? Okej. Okay. A veš, kaj mislim, pač tako, deva se pa se mi dva kar, a ne, pač v čem drugem rajš pogovarjati. Ja. A ne, pač tako, na ta način ustavljati pa zaščititi sebe, a ne. Ja, pa predvsem se večkrat vprašati, kar je tudi pomembno v podjetništvu, v lajfu, kjerkoli, a ne, da se znaš ustaviti trenutko pa se vprašati iskreno, kako se počutam. Pa kako se želim počutiti skozi ta proces? Jaz sem lih zdajle, ko sva imela to turnejo, ne, sva napovedala baby shower turnejo in sva vedela, da bojo mediji to povzemel. In jaz tokrat, prvič, nisem šla brat niti enega komentarja. Na nobenih teh spletnih, a veš, teh raznih tako, ker sem vedela, da pač okej, okay, valjda, da bodo tudi ljudje, ki bojo čestitali in bojo navdušeni in tako naprej, bojo pa pač tudi ljudje, ki so pač enostavno sam zlobni, pač tako, brez nekega očitnega razloga, pač samo zlobni. In sem tako, jaz dele tega ne rabim, jaz vem, da bo to mene prizadel, če bom jaz to prebrala, ker je to pač dojenček, ker ni ničesar kriv, da se tamle nekdo, a razumeš, kva mislim tako, in jaz vem, da se zdele pač pod hormoni in da to ne bo dobro za me, da bom prebrala. In jaz sem se odločila, evo, ko vas šiša, jaz ne bom gledala teh komentarjev in jih še zdaj nisem šla pogledati in me v bistvu sploh več ne zanimajo, pač tako, kaj si ljudje menijo. Pač jaz sem tako zdaj, ta star, lej, mi dva imava razprodano turnejo, to je tist, kar me je zanimal, a ne pač dele, kar se tiče, a ne tako, ostalega pa nisem gledala, pač ostalega pa nisem gledala, ker me enostavno, tudi na teh socialnih omrežjih najnih, sem imela neko tendenco včasih, da sem, a veš, ne vem, če je bil kdo nesramen, pa da sem, uno, ej, ne, narobe gledaš, mi dva nisva, tako, kot ti misliš, da sva pač tako, ne, to pa, a ne, to sem tako, ma ko te jebe, stari blok, adio, čau, a veš, kva mislim, ti itak nisi najna publika, ti itak ne poslužaš najne muzike, ti itak ne boš prišla na noben najna stop, pa daj, na te odrešam teh muk, stari, da tle gledaš najne face, če sva ti tako antipatična, pa pač mej tam Facebook za gledat, kaj druzga, razumeš. Mal sočutja, jaz probam dajati tudi tem ljudem. Čistko, ko vidim to, itak te zbode. Malo se čuti, da so to verjetno ljudje, ki niso bili slišani v življenju. Siguran. Ki so jih skozi dol tlačili. In zdaj, ki so končno dobili neko moč, da jih ljudje slišijo, ker pač ti prebereš koment,
je pa najlažje to postati tam, pa tam, ja. Pa tam. In zdaj končno gre lahko ta jeza ven, se ti pridejo pucati tam gor. Ampak istočasno, le kako ljubezni ti folk zliva v komentarjih. Exactly. No se to, pač in želim videti to. Jaz sem bila včasih sposobna iz enega, izmed stotih lepih komentarjev videti enega, ja, ja. Ki sploh ni bil resničen. Ja, ampak, ja. Kva? A to si folk mislil o meni? Še tako, butastno. Ja, ker je dejansko napad na tvojo identiteto, a ne, in ga greš brand. Ti proti dobrim se ne greš brand, ker pač so dobri. A ne. Tako da, tako, no, je delo na sebi tudi na tem področju zelo, zelo, pač, da dobiš to debelo kožo. Glede tega se še kar ne vem čistočen, kako se bom lotila z otroki, a veš, kaj mislim, pač tako, ne. Lori na neki točki bo imela dostop do interneta in ona bo videla nekoč te grozne komentarje, a veš, kaj mislim, pač tako, še zmer čistočno ne vem, kako bi se s tem, a veš, spopadala. Zato je tudi ne kažem, zato tudi ne mislim kazati svojih otrok obraza in je ne izpostavljam na ta način, ne, pač, ker je fuck talk žleht, no. Prav žlehtco, no. In mi je škoda in nočem in bi jo rada zaščitila pred tem, hkrati pa lih to, zdaj le, da ji pokažem, če želiš, če imaš vizijo, lahko delaš, kar hočeš. A veš, kaj je meni dober? Jaz jo učim, pa se si punca, valjda boš lahko to zrihtala. In ona meni zanč, neki nese, ful se matra in skolorijo, a ti jaz pomagam, pa mami, pa se sem punca, jaz bom to lahko nesla, jaz sem tako, deluje, poglej. A zmoreš, ne? Ja, a veš, da ni sam punca bit, uno, glih zancem en video gleda, kako mečeš kot punca in so kazala, veš, in so bili tako, a veš, te fore, kaj s tabo, babe znam moram kvršt, a veš, kaj mislim, tako, vse si lahko, kar hočeš bit, kar češ, vse lahko dosežeš, stari. Sam ne bi žleht. No, ja, absolutno, ampak tako, pač, katerkoli poklic, ali pa zanče nečakinje ugotovila, da je ona tudi lahko policistka, ali pa gasilka, ker je ona skozi mislila, da to so lahko sam fandi, ali pa tako, a veš, ta premik, a ni to dobro, pač tako punce opolnomoča, da si upajo, da niso pasivne pač samo, no, tako, to rabimo. Ja, in istočasno fante. Tudi, ja, ampak veš, tako se mi zdi, da... Če gledamo zdaj nove generacije, ne, pismo, ne vem, se to je zdaj moje opažanje, moje mnenje, niti ne mnenje, opažanje, pismo stari, jaz sem zanče enkrat tam ga gledal, večkrat se je pogledal v špegu, pa na telefon noter, pa si frizurco popravil, to TikTok frizura, veš, kaj so zdaj popularne te. To so te najstniki, no, to je una faca s faza, kaj je... A veš, se mi smo bili isti, sam pač, hvala Bogu, da nismo imeli social media. Zdaj so pač gaseri, ja, zato baš kaj mislim, mi smo imeli pa emote, pač se je bilo, pa mi smo si isto tako leto. Mi smo si jih pa dol tlačili, si sem imela frufru tako masten ves, grozen, ampak pač, to je tudi faza, kaj jo moš dati. V lajfu čez, ampak tako opolno močjo to troke, pač tako ne prihajamo sicer vsi iz istega okolja socialnih statusov, nimamo vsi istih izhodišč, ampak glih zato, ker imamo še vedno dost javno dostopno vse, a veš kaj, mislim, več šans imajo tle otroci, kot pa kje druge, če imajo voljo, pa pač željo v stvari vlagati, ki jih zanimajo. Pač to, iz mojstrice v nečem, med neki, kar te veseli. Jaz samo to bi rada za Lori. Ne, da bo srečna, da bo najdla neki, vse mi je na kjerem področju, ampak da bo te to drajval, stari, da boš ti vedela, ne, da boš ono, ne vem, kva mi je šir. Ne vem, kam bi šla na srednjo, ne vem, kva bi. Stari, pač, najd neki, kar te, a veš, kva mislim, pa, ko, no, to mi je. In kaj misliš, da rap od tebe, kot mame oziroma dvaju kot starša, da bo to mogoče, da boš to realizirala? Ja, zgled za začetek. Zgled, a ne, tako, da lahko pač te stvari, a ne, doseže, da... Tako, če bi ti pogledal moj prvi posnetek, mojega prvega nastopa, pač v lajfu ne bi rekel, da bom jaz pevka na koč, no? A veš, kaj mislim? Pač to, trud, pure petja, a veš, kaj mislim, tako to ni bilo ne za ston, prvo kot prvo, a ne, ogromno keša gre v izobraževanje in tako naprej. Tako, ta pot, ki jo ona zdaj spremlja, tudi midva še vedno rasteva, pač v tem, se midva nisva še zdaleč ne na vrhu tega, kar želiva biti, a ne, se pravi, še vedno raste, ona bo to spremljala, hkrati pa pač spodbujanje, pa ne iskanje vrednosti, oziroma iskanje vrednosti v njej, se pravi, da ona, meni je važen, kaj ona misel, o tem, kar je naredila, ne kva jaz mislim, kaj drugi miseljo, to, ne vem, tako jaz gledam, ne vem. Bravo, ta je ful močna, to sem enkrat videl po moje na Instagramu ali na TikToku,
ker ti otrok prinese risbico, a veš, in tako uno default odgovor staršev, o, kako je lepo, uno, gor, dol, tretje, a ne, da načeloma, kako pa otroka začneš spodbujati pri razvoju lastne vrednosti, pa da risbico njemu obrneš, pa rečeš, ti mi povej, kaj vidiš, a ne, kako se pa tebi zdi. Ja, sicer, kakšni grejo pol s temi forami čisto ekstreme, a veš, kaj mislim, pač pol, da si že tako, no, kva de delamo, no, to je zdaj kar neki. A veš, kaj mislim, kako se pa ti, v kjerem obdobju, a veš, kaj mislim, kakšni grejo res pol čisto maloro, ampak v tem duhu, tako, pač ja. Da sama sebe začne videti kot dovolj in da tako ne išče zunanje potrditve, je pa cool pač feedback. Tako. Ne vem, ja, na tako, nek tak način. Tako, tako da ja, tako. Dajmo pa videli, kam se bo to obnesela. Veš, lahko da bo pa čez 30 let ona na psihoterapijo hodila, pa bo rekla, mat me je zjebala. Straumerala. Zdaj ne vem, pač bomo videli, ne. Ja, se tudi ne vemo, kam boš v sveta, ne, pa sploh nova šla zdaj nač filozofira. Je, mogoče, malo je pa. Ja, itak. Kako se počutiš zdaj? To? Zdajle. Ej, ful dobra taka izkušnja z kakšnim independent podcastom. Ful dobro. Ja. Sem vesela, da si me povabil. Da je Matej povedal, da me moraš povabiti. Ja, jaz sem tudi vesel. Res. Se mi zdi, da sva tako bila zelo noter v nekem pogovoru. Jo. To mi je všeč. In zaradi tega to delam in tega si želim več. Ker, a veš, malokrat si lahko z neznancem v bistvu. Čista neznanca sva. V prvem pogovoru. In če greš res s nekim zanimanjem noter, velik lahko odneseš od tega, ker si v trenutku in je vse novo. Ful, ja, in ja, dobro. Otrok noter je, hudo, ja, vse je novo, a ne. Top. Tako da ja, me veseli, no, da je tudi te bilo všeč, da se počutiš vredno. Ja, ful, dober, dober. Ja, nekaj brcal. Že, ej, to zdaj v drugi nosečnosti je pa noro, no, ful je vse prej. Upam, da nam to trudičila tok prej. Aha. Ampak ful se mi je prej videl trebuh, zato sva tudi povedala tok mal, ker pač jaz nisem imela več kaj oblečiti. Da se ne bi videli. In najbolj mi gre pa na živce, da so pol te špekulacije. Ampak to ne smeš vprašati, a veš? Ja, vem, ampak mene kar vsem vprašajo. In pol sem tako, dejva to, kar mi dva poveda, da je pol mer. Da pač pol, ki me vidijo, ne, nisem se zredila, ne. Zdaj pač pričakujemo dojenčka. Tako da, in tudi brce že čutam in vse. Pač ful je šlo hiter zdaj to. Tako da, ful dobro. Ja, nič Tjaša Hrovat, ne? Tako je, tako, ne Horvat, to se. Dva zelo podobna sta, Tjaša Hrovac Teklasa, hvala ti za tvojo zgodbo, za ustvarjanje. Eno vprašanje imam še za te. Mater. Če bi jutro umrla, kaj bi bilo danes tvoje sporočilo svetu? Oh my god, no kva me zdaj. Čak, to mora biti pomemben, to se ne morem kar bleken ne, zdaj. Ne, se zato ga za nekonc prešparam. Až to malo porezil, to tišino vmes, čak, ne, da jaz tole ne, tišina je zdrava. No, prav. Zdaj ljudje pričakujejo nekaj. Ja, se lih to, no. Ne, vzem si ga na izi. Ne, jejte rumenega snega, veš, kar nekaj, ne. Dej, se pravi, v smislu, da je life res čist prekratek, da bi se obremenjevali. Z mano vred, to je v bistvu nauk tudi za me, da bi se obremenjevali z nepomembnimi stvarmi, ki čez, ne vem, 5 let ne bodo več pomembne. Pač to pravilo 5 sekund pa 5 let, ne? Pač če čez 5 let zadeva ne bo več pomembna, zakaj bi za njo porabil pač 5 sekund? Mm. Da bi mogoče bilo to večkrat vodilo pri sprejemanju kakšnih odločitev. Mm. Pa ne biti pizde. Bravo. Bravo. Kaj bi pa rekla svojim sledilcem, ki te podpirajo že zelo dolg časa? Ful hvala. Pač, da včasih tudi sama ne vem zakaj, a veš kaj, mislim tako, s čem sva si to zaslužila, ampak res ni to samoumevno. No. Tega res ne jemljava za samoumevno in se zavedava, kakšen privilegij imava in sva sigurna, da si ga marsikdo na naši sceni, da bi si želel imeti točno tako publiko, kot jo imava midva in res se pravim, neizmerno so hvaležna za njih. Top. Ja. Klepo moje, lep trenutek, da katnemo. Top.